kvorum je nekako zajet, če ne ni po številu, toliko je pa po kvaliteti prisotnih. Lahko smatram, da ste zato, da začnemo. Veliko več ljudi verjetno ne bo prišlo. Če ste zato, da kar jaz vodim to sejo kot nekdanji svetnik, mi je ta prostor ustal in se lahko zahvalim državnemu svetu, da nam je odstopil prostor. Ni pa partner v sodelovanju. Prostor smo dobili. Ker je ta tema okrog tega drugega tira verjetno precej že pregreta, za nekatere tudi končana, vendar tukaj pa smatram, da se inženjeri ne bomo pustili kar tako odpraviti. Da bomo inženjeri končali našo prihodnost na tretjem tiru. Mi ćemo sodelovati na postaji. Tema je aktualna, inženjeri vseh formacij so se tukaj zbrali, delali dolg časa, da je to izdelan projekt, ki ga hočemo prikazati. Gradbeniki, strojniki, elektroinženjeri, geologi, geografi, okoljevarstveniki so se združili in pripravili ta dokument, ki naj bi nekomu pokazal, da se za milijardo evrov da zgraditi dvotirno progo, novo varianto, še zraven lokomotive, pa žice, pa kar še drugega smatrate, da je potrebenega in da je to alternativa tej varianti, ki je pač dobila zdaj eno svojo vlogo v državnem projektu, ker češ, da ima že gradbeno dovolenje, pa celo tisto, kar je precej diskutabel, zakonodajno osnovo v parlamentu, o čemer so se začeli javljati tudi kvalitetni pravniki, da je pravo in politika prevelik servis lobijov. O tem večkrat lahko slišite razprave, da tukaj v Sloveniji nekaj ne štima. Predvsem pa ne štima, da smo inženjeri postavljeni v tretjo ligo, in na našem mestu odločajo vse mogoči profili, ki ko spravijo eno verzijo, ali je to T6 ali tudi zdaj drugi tir, v neke formalne okvire, se nobenemu več ne da niti dopovedati, poslušajte nas in tako že zdaj dve oziroma tri leta traja čakanje milosti vlade, da nas bi saj poslušala. Tukaj so prišli predlogi na plano, s temi, ki vidite zunaj na zemljevidu, tehničnem listi in cenovni sliki, o kateri bo tukaj govora iz profesorjev in inženirjev ustreznih strok, tudi elektrostroke, ki se je priključila, da rešimo to slovensko problematiko, začenši pri železnici Koper-Divača in tako bo danes naše srečanje duhovno bogato. Ne samo za nas, mi se bomo potrudili, da ta dokument seže v center tistih, ki odgovarjajo za jutrišnji dan. Da se bojo inženjeri preselili kar v tujino, doma bo pa ena društva vladala nad usodnimi projekti za jutrišnji dan. In na tem železniški progi se prvi srečamo. Da nekdo, bom rekel, po ekonomski plati, tukaj med nami tudi gospod Vili Kovačič, strajno, ozadje ekonomsko in odločitveno po svoji liniji se bori, dobiva udarce tukaj in tam, včasih tudi uspe. Tu, po drugi strani smo pa inženjeri različnih profilov, ki zagovarjamo eno novo varianto, pri čemer bi morala priti v diskusijo s tistimi, ki o tem odločajo. Kdo podloča, pa ne ben ne ve. Se ne ben točno ne ve, kdo je projektant te obstoječe proge, ki jo država zagovarja. Pa kako je do nje prišlo? Sam zdaj, ko je vztrajnost, noben noče več odstopiti od tistega finančnega ozadja, ki je tukaj. Pa govorijo, da bo dvotirna proge. Tam ni možno dvotirne proge narediti, ki oni delajo. To ni osnove.
v bistvu načrtujejo, da ostane tak, kot je prvi tir, da ostane, drugi tir bo pa enotirna proga za gor. To je, kaj pa če drugega biti. In tukaj so se najdli zdaj v novi verziji, kolegi inženjeri strojništva, gradbeništva, elektrotehnike in z njimi se bo začela današnja predstavitev, na kjer pa jaz prosim, kot da nekdo ne pretirava, pa pokurce v čas, v 10-15 minutah se da že veliko povedati, bistvenih točk. Pridružili so se nam nekateri tudi iz zamejstva, pa tudi nekateri manjkajo, ko smo računali, da bojo prišli, pa jih ni. Najbolj smo pa čakali, da bi prišel tudi kdo od 2 TDK. Pa so mi poslali odgovor, hvala za vabilo na posvet, ki ga Slovenska inženirska zveza organizira. Zaradi delovnih obveznosti se nišče od zaposlenih v 2 TDK posveta ne more udeležiti. Tudi sicer, to je pa najboleč članek, pa je ta tema posveta z naše strani že obravnavana in pojasnjena. To ni res. Oni mogli biti prvi tle pa poslušati, pa jeti v dialog o tej stvari. Zdaj, če bo kdorkoli se je tukaj ne, se prijavi, nekateri manjkajo, pa jih ni, gospoda Štrajna ni, gospe Lipnikove ni, pa smo najavili, pa ni tudi še kolega iz občine, iz dol iz obale, se je upravičil gospod Andrejaš, Sergij, ja, ampak njega ni tukaj, ne. Pa Josipovič je tukaj, gospod Josipovič, ja, znal sem, ste prišli, torej hvala Bogu. Drugače pa tako vrst nared, kot ste ga sprejeli najavljen, začenši s profesor Duhovnikom, pa kolegom inženjerjem Ninom Gondetom, kolega Černigo je drugi, potem pride kolega Josipovič, pa še enkrat Duhovnik, Černigoj pa Duhovnik, pa seveda Kubina. No, tako se je, tako, to je paket, ki bo predstavil osnovno inženirsko zgodbo železnice. Vse zadej, nadaljni sogovorniki so pa še opis ozadja zakonodajnega, ekonomskega, pravnega, ekološkega, geološkega tudi. To vse je združeno v tem paketu in zato je tudi Slovenska inženirska zveza dom povezava vseh teh inženirskih struktur, ki so zbrane ob tem projektu civilne družbe, za kar se pa seveda državnemu svetu zahvaljujem, kot domu civilne družbe, da imamo mi lahko to vrstne razprave na tem mestu. Žal bi mogla tudi politika prideti prisluhniti tej stvari, saj če pa že tega ne bo, bomo pa poskrbeli, da bo prišla tudi po vašem nastopanju še druga varianta predlanskega zbornika, v katerem so zahvaljujoč tudi spoštovanemu kolegu Černigoju, ki je tudi ogromno tukaj na redu in vsem vašim prispevkom, tudi kolege Josipoviča, Milana, Gregoriča in tako naprej. To je dokument, ki bo še dolgo svetu po Sloveniji, pa presvetljiv ga bo pa tak, ki ga bomo danes naredili. In politika bo morala prisluhniti temu. Če ne se bojo oni zapletli v lastno godlo. Ta drugi tir, ki ga oni gradijo, je sila nevarna zadeva. Še pobedali so, da bo ta 2 tira, teh 2 tirov, po mojem mnenju, ne bo, ker jih ne more biti. Zdaj pa vas, tak je bil pač uvod, kot sem ga si navadil tle v državnem svetu. Hvala lepa, da ste me poslušali. Vabim kolego Duhovnika, naj to predstavitev začne tam, kjer mislili prav. Zunaj imate pa 3, to pa še lahko povemo, takele plakate. Na enem je geografska slika te proge, jo boste videli, na drugem je tehnična, s tuneli, viadukti in tako naprej, na tretjem je pa ekonomska, ker vidite, da pridemo skupaj z lokomotivom pod milijardo. Hvala lepa za najavo, hvala lepa vsem poslušalcem, ki ste prišli, ki ste v glavnem predstavljali, posebno zahvalo novinarjem, ki so prišli sem poslušati zgodbo, ki naj je ne bi bilo.
A ja, to je pa res zelo lepo. Daj se pa slišne. Glede na to, da je še danes, pardon, še dva dni nazaj, so še resni gradbeni projektanti trdili, da je tista žičenca, ki jo je duhovnik takrat prijavil brez veze, ne, je prav, da se pove, da se počasi te zadeve zapre in saj med tiste medije, ki so prepovedani v Sloveniji, da pride na svetlo, da z žičenco se mi ne ukvarjamo več. Žičenca je bila kot povod za to, da bi se neka rešitev najdla. Žičenca je danes patentirana in ne bo uporabljena v tem delu za kakršnekoli uporabo. Uporabljajo se vsi tisti transportni elementi, ki zagotavljajo normalno, moderno železnico, ki je praviloma dvotirna. Dvotirnost je namreč pogoj, in ne kot kvazi dvotirnost po starem tiru navzdol, po novem tunelskem pa v Divačo. Jaz bom poskušal zdajle v 15 minutah predstaviti vse te popravke, ki smo jih naredili za to, da je zdaj ta železniška povezava skladna z prostorom in da zagotavlja relativno veliko transportabilnost, kar pomeni približno 60 do 68 milijonov ton na leto. Luka Koper ima do leta 2045 planiranih 45 milijonov ton. 45 milijonov ton, če bi šlo dve tretjine na železnico, je to približno 30 milijonov ton na železnici. To se pravi, je dvotirna proga še deleč. Več pa prostora v Luki Koper ni in ga že sedaj ni, ker preprosto dva sklopa desetih tirov v železniškem terminalu ne zagotavljata normalno nalaganje izlaganje iz ladje na, ne morete verjeti, na železnico. Bistvo vseh transportov je in tiske bil v modernih pristaniščih je, da se direktno iz ladje nalaga na vagone. Vse tem, ki pa želijo delati, pa stroške povzročati, ne, pa nalagajo, pa kontejner naložijo na poseben vagon, pardon, na trak, na kamion in ga peljajo v skladišče. In potem ga en mesec gledajo, koliko imajo velik skladišče. V moderni industriji 4.0 ne smeš izdelka videti, da miruje. To je 4.0. Pri nas pa 4.0 mislijo, da so to pač Nemci pogruntali. Tehnologija pri 4.0 je to, da izdelek, ki ga v produkciji delaš ali v transportu, nikjer ne počiva. Celo ljudje montirajo, ko se zadeva vozi. Samo zato, da material, v oklepaju obratna sredstva, zadej kapital, ne nabira obresti. To je zgodba. No in zaradi tega, da bomo vedeli, zakaj dvotirna proga more biti in ne kvazi dvotirna proga, zakaj more biti ob takem pacu iz Divače na Koper napajanje z izmeničnim tokom, to bojo še profesor Gubina in ostali več povedali, in seveda na koncu, da je zlaganost neuporaba smernic TNT, da so samo tam uporabljene pri vladinem tiru, to ni res. To se dela vse po temi pogoji, kot so te smernice v Evropi sprejete in na koncu seveda, še posebej za tiste novinarje, boste danes slišali eno veliko fake news, ne, kot se temu reče v jeziku naših otrok. Kako lahko ljudje lažejo in zavajajo? Pa bom šel lepo počas skozi. Prvič, dvotirna proga, kot sem že prej pomenil, pomeni, da Luka Koper prenese na poželezniški proge okoli 55%, v cestni pa 45%. Vsa moderna pristanišča, še posebej italijanska, je zgodba obrnena 30% na železnico in 70% na cesto. Tako da bomo vsi vedeli, o čem govorimo. Za primerjavo, 45 milijonov ton, to sploh ni neka številka. Pustimo zdaj, koliko se ljudje matrajo. Čez Brenarjev prelaz
je kapaciteta od 62 do 68 milijonov ton na relaciji Italija-Innsbruck. Ne, Avstrija-Nemčija. To je, da te je približno dobilo občutek. To je dvotirna proga. Še sploh ni treba imeti tri tire. Naslednja zadeva je zelo pomemben, da se seveda ob tem doseže ob sedanji progi 13 milijonov ton in je ta ista oligarhija pripravila podatek, da je proga popolnoma zasedena, kar je ena velika laž, kajti avstrijska študija, ki je na ministrstvu, pardon, direkciji za infrastrukturo, na ministrstvu, v globoko v arhivu, kjer jo ne upajo pokazati. Avstrijska študija daje 26 milijonov ton, seveda o primernem električnem napajanju in ureditvi sedanje proge. Da pa smo mi prišli na 24 milijonov ton, isto o primernem električnem napajanju, ureditvi sedanje proge in predvsem pravilnem voznem redu. Vozni red, ki jo sedanja struktura proge omogoča, je 5 vlakov gor in 3 vlake dol, kar je približno razmerje med 2/3 iz Luke Koper gor in 1/3 dol. Če hočete pa 5 vlakov istočasno poslati na to progo, je pa teh 5 vlakov z 2 lokomotivama 14 MW krat 5 je to približno 90 MW, zato pa nimajo primerne napajalnih postaj. Zakaj se to ne pove jasno? Zakaj potihem skoraj po noč montirajo napajalne postaje po tistem koncu? Druga zadeva, ker je zelo pomembno, da je dvotirna proga pogoj in ne navidezna proga, zato ker je so stroški vzdrževanja pristopi na tako dvotirno progo, ki jo gradiš v prostoru, neprimerljivi. Dvotirna proga z enakimi prevoznimi elementi zagotavlja kapaciteto, kot sem že prej rekel, in če govorimo še o maksimalni kapaciteti, je treba vedeti. Res je, da se planira 2000 ton vlečne sile, more biti, ampak od tega gre neto samo 1350 ton, ker je približen, pri 45 vagonih, vsak je 20 ton, je ostala razlika, 550 ton je samo železniška kompozicija z vagoni. Tako da bomo vsi vedeli, o čem govorimo, ker ljudje zamenjujejo vse sorte številke. Potem je zelo pomemben, da dvotirna proga, kjer je razmak med železniškimi tiri 5 metrov oziroma minimalno 4,7, je v našem predlogu približen 56 hektarov manj primorske zemlje izkoriščene za neki transport, kot je železniški, ki je zdaj v razmaku med 4,25 metrov, kakor je po tem projektu predvideno. To se pravi, da so ti projektanti, ki so naredili, ta vlada, vsi ti, ki to podpirajo, pravzaprav ukradajo primorcem 56 hektarov površinske zemlje. Če to ljudje pristanajo, prav. Samo nekdo more potem to se podpisati pod imeni, ker bomo kasneje pokazali, kdo so podpisani pod imenom velikega greha. Električno napajanje bo profesor Gubina več povedal, jaz samo tako površinsko, ne. Dejstvo je, da vse moderne države grejo na AC 25 kV, tistih ste fizko končali za 7. ali 8. razredu, je to približno med 3 kV napetosti, ki jo uporabljamo zdaj po slovenskih železnicah in 25 kV, ki jo uporabljajo tiste države, ki hodijo po klancu gor pa dol, je razlike 8-krat. Kaj to pomeni? 8-krat manjši tok. In 8-krat manjši tok je večja prenosna zmogljivost. Ostalih stvari pa ne bom govoril, ker bo profesor Gubina to povedal. TNT smernice spet izhodišče, kadar govorimo o ravninskih železnicah in zato je ta tako imenovana trosistemska lokomotiva, ki ima približno 30 ton vlečne sile, zmore 2000 ton po 12,5 promilih nagiba. Zato so te lokomotive zdaj v Evropi standardizirane na 30 ton vlečne sile. Ne zaradi tega, ker jo je Nemec pogruntal. Če tega ne razumeš, zakaj to je, potem je pač teh 12,5 za ravninski transport. Ali je to zdaj tovorni, ali je to potniški, to je zdaj drugo. Medtem ko pri gorskih progah se pa uporabljajo 17,
25 in 35 promilov ne bi v tem krogu bili. In pogledajte, kaj je v Sloveniji narobe. Ne? Mi govorimo o izjemnem dosežku na tej progi, uporabimo profil gorske, nagib gorske proge 17 promilov in to je najnižja številka, 35 pa zamolčimo. Ker mi smo najbolj razsvetljen narod v tem evropskem prostoru. Namesto, da bi vedeli, da ta kraški rob zahteva izjemne nagibe in to je 35 promilov, to, kar tudi v Nemčiji uporabljajo, ne samo v Avstriji ali Švici ali kjerkoli drugod. Druga zadeva pa je, da je masa vlakovne kompozicije 2000 ton in more zagotavljati dolžino vlaka do 750 metrov. Ko pride po tej progi vlak v divačo 750 metrov, se ta vlak po slovenski hrbtenici ne more voziti do Maribora. Razen, če ga ne spustite direktno. Zdaj, ker vmes imamo cel kup postaj, kjer je dolžina postaj manjša od 750 metrov in je dolžina vlaka omejena na 550 metrov. In je potem maksimalna masa, ki jo vlak premore, 1580 ton. Več na vlak ne gre, ne zaradi mase, ampak zaradi dolžine. Da razumemo, kako se tu prepletajo barabinski podatki. Ne leš uporabljam termin barabinski podatki, ker to mogli vsi to vedeti. Pri nas uporabljamo pri 35 promilih, dve lokomotive sta spredaj in dve lokomotive se zadej priključta in porineta od Kopra do Divače, ta tovor po 35 promilih. Ko pride v Divačo, se more vlak ustaviti v Divači in potem gre naprej z dvema lokomotivama, ker so prvi klanci že tamle od Postojne naprej, kjer so pa 11 promilov. 11 promilov pa z dvema lokomotivama in 2000 tonam ne morete potegniti čez tist klanc za hitrostjo 120 km na uro, kar govorijo ljudje, kako se to seveda vlaki premikajo. V Sloveniji se vlaki povprečno premikajo za hitrostjo 35 do 15 km na uro. Tako da vsi vemo, kakšni podatki so na razpolago. Jasno je, da je pa en poseben pogoj umeščanje v prostoru. In zdaj boste videli, da so ta lev in ta desen bili noter spečen v polno. Prvič je začel postopek, pa ste pomemben je datum, 14.5., to bi se zahvalil za te podatke gospodu Černigovi pa gospe Lipnikovi, 14.5.2004. Program priprave državnega lokacijskega načrta minister Janez Kopač s soglasjem dr. Marko Poliha. Vsi imajo akademske naslove, to se pravi, je to pameten dokument. Potem je seveda prišlo sklep, da se razgrne predlog državnega lokacijskega načrta, ne morete verjeti 13.8. med počitnicam, to je najbolj ugoden termin za to, da se zgubi. Podatek. Podpisal je minister Janez Kopač. Potem se je zapremenila vlada, in ne morete verjeti. Ta zadeva je bila končana 15.4.2005 v 11 mesecih, oziroma če govorimo o sklepu, približno v 8 mesecih je bil formalno državno lokacijski načrt sprejet. Zdaj, če bo kdo rekel, da je to laž, da je to nemogoče, povejte tem, ki so to podpisvali. Povejte tistem, ki za njimi norijo. Povejte tistem, ki trdijo, da so 20 let delali ta državno-prostorski načrt, da je to sama zlagana zgodba. In potem se bomo začeli pogovarjati o pravih podatkih. Namreč, ko to šele vidiš, da upajo ljudje govoriti 2 let, da se DPN sprejema 10 let, zraven je pa, žal so to dokumenti. Zakaj so ti državni uradniki stali zraven in molili ministrem za podpis, to nas ne zanima. To je druga zgodba. Ampak to so gospe in gospodje, pardon, nekateri tovariši in tovarišice še, ne, to naredili. Mi moramo točno vedeti, zakaj se gre. No in zdaj, zakaj je treba to prekinti, to diskusijo, ker je ta drugi tir, ki ga zdaj vlada dela, delam 7 let, pa kakorkoli se bojo obračali, ker fizično to ni možno narediti. To ne more noben plenum, nobena vlada sprejeti, da se to hitrejše naredi, ker fizično ne gre luknja skozi, ker se ne da prevrtati.
Jasno je, da je potem tale rumena vijuga, ki se tukaj kaže, to je tale varianta in je tale predlog, ki smo jo mi seveda zdaj pomembno izpolnili, sestavljena iz pomembnih elementov, ki zagotavljajo, da je pretočnost v tej dvotirni progi neprimorljivo višja kot z primerjavi z ostalem. Par detajlov, grem nazaj, takole. Par detajlov je takih, ki jih je treba povedati. Prvo je tukaj, da je tale zadeva priklopljena na stari tir, to je stari tir, je tale zelena črta. To je stari tir, tole črnoti, če je tukaj noter. Tale in potem je tukaj naprejšnjica, pa je pa gore. Potem je ta priključek. Potem je tukaj viadukt, ki gre takoj v tunel čez Kraški rok, pride v, gre takoj v tunel, potem pa v daljše območje tele postaje Kozine, kjer je zdaj to stara, na sede Kozina, ljusinska cona, stara proga, mi pa gremo tukaj, zadaj za Kozino, da se Kozina lahko širi in zraven omogočamo ranžirno postajo, v bistvu je to terminal od Luke Koper, ki potem počasi dozira vlakovne kompozicije, da gremo na glavno traso Sežana Ljubljana. S tem, ko mi odpiramo terminalski del v Kozini, to je 12 prog, dve naravnost, pet še dodatno, oziroma 10, odpremo iz Luke Koper dva taka terminala po 10, dobimo 30 vlakovnih kompozicij, da se lahko spuščajo noter. To pomeni, 30 vlakovnih kompozicij po 45 ETU-ja pomeni, da je to približen razloženo eno tretjino take normalne ladje tam od 8 do 10 tisoč bruto registerskih ton. Tako da približno vidite, kaj to je. To se pravi, jaz vse kontejnerje zložim na vlak, potem jih pa vozim takrat, ko imam poceno elektriko in čez Ljubljano. Naslednja zadeva, ki je zelo pomembna, vsi pozabljajo pri tem drugem tiru, kaj bo za mednarodno progo Divača Pula. Mi smo tukaj naredili izvoz in sicer iz te naše dvotirne proge sta dva izvoza speljana na staro progo. Tako da tale stara proga, ki gre čez Rodik, v tem delu odpade, ker je to vse, tisti kraj je tako kratek, da Rodik tega ne rabi. Smo pa zagotovili, da se v sami Kozini odpre industrijski bazen in ne morete verjetne. Če pride industrija, potem pridejo ljudje. Če industrije ni, pridejo pa migranti. In ker je tu Južna Primorska, ne imajo koprčane migrante v tistih majna gor nad Ilirsko Bistrco, če jih hočejo imeti. Če pa ti posele svojimi ljudmi, ne bojo drug ljudje prišli noter. Razen mrbiče, kakšni medvedi, ki so zaščitni. In isto tudi spodaj, tukaj iz stare proge, to je tale zelena, se priključi na tale viadukt, ki je tukaj postavljen samo zato, da se dvignemo v tisti kraški rob na višini 270 metrov. Zakaj to? Zato, ker je 170 metrov višina fliša, ki zagotavlja vodo, zato da Rižana ven teče. Profesor Rizman to dobro pozna. Prerez tega dela je seveda zdaj to tako, normalno se riše tukaj, da je razmerje 1:100, ena je po vertikali, 100 je pa dolžinski meter, to je 25 km, zato so to taki veliki nagibi, ne, da kakšen tega ne razume, da bo vedel, da ne bo kaj težav. In tukaj noter se spodaj takoj začne z nagibom 20 promilov, potem gre tukaj noter na viaduktu že 35 promilov skozi hrib, potem tukaj gor, tukaj je Kozina, potem gre tale čez borš, to bomo še pokazali, in se lepo spusti v Divačo. Kako zgleda ta viadukt, ki sem ga prej prikazal, to je pa zdaj pa v merilu 1:1, da razumemo, da vidimo te nagibe. Ne? To je toliko dolg viadukt, 2,2 km, to je samo kopija Črnega Kala. S tem, da je Črni Kal širok približno 27 metrov, medtem ko ta naš viadukt je širok samo 12 metrov. Železniški viadukt je praviloma pol manjši do 1/3, kot je običajen z dvotirno progo, kot je cestni produkt. Tule so stebri približno 95 do 107 metrov, tukaj so že po reliefu postavljeni stebri in sama lega tega
prostora. Potem imamo tukaj gor na vrhu, vstopna točka je na višini 270 metrov nadmorske višine, to se pravi, smo že nad vodno mejo, mi lahko kopljamo v čisti kamen, ni noben problem zaradi vode. Potem prijemo tukaj gor na vrhu, tole približno 30 metrov vseka v kamen, v kraški rob, to je isto, kot če bi tunel zvrtal, zato, ker je pa lažje za posredovanje, zato seveda kar noter. Potem je pa tukaj gor naprej in tle se že pojavi postaja Kozina. Potem imamo tukaj iz postaje Kozine, imate lokacije obstoječe železnice, obstoječe Kozina, ceste Rodik Kozina, potem je avtocesta, tukaj notri 20 metrov pod avtocesto, se spustimo takole dol. Vse te mini lokacije so označene in sicer tudi hiše smo gledali, ker smo hiše posneli po zadnjih dveh letih geodetskega vpisa stanovanskega fonda. Pomembni podarki torej predložene trase so predvsem tem, da so uporabljeni vsi dovoljeni elementi trase po TNT smernicah, da je trasa ima manj kot 9,4 km skupnih tunelov, najdaljši je 4,5, potem je vleka z dvema standardnimi lokomotivami spredaj in zadaj z dvema potisnima, to so trosistemske lokomotive. Z uporabo 25 kV napajanja dobimo možnost rekuperacije z približnim odstotkom 97%, kar pomeni 3% imamo pač izgube, ker več ne gre. V tem sedanjem, oziroma projektiranem toku 45 milijonov ton na leto dobimo tako, kot če bi 24 ur 5 MW agregat se lepo vrtel in pošiljal elektriko nazaj. Potem je ključno, da je uporabljen standardni razmik 4,7 metra, da je uporabljen DPN kot vladni projekt v 70%, kjer so tista soglasja taka mehka, da jih lahko tudi sem preslikamo, ni noben problem. Lahko tudi uporabimo efekt regeneracije državno-prostorskega načrta, pa namesto 11 naredimo dejansko v 8 mesecih, kot so prej naredili, ne. Potem je z uporabo železniškega terminala v Kozini pomembno povečujemo pretočnost luke, ohranja se pomembna mednarodna povezava Divača Pula, umeščenost v prostor ter reliefno preoblikovanje s pri cipom izravnavanja mas zmanjšuje investicijo za okoli 50 milijonov ton, ker je zdaj to izravnava mas taka, da mi uporabljamo material več ali manj za divač, za kozinsko postajo, ki je široka 100 metrov. Namesto, da bi vozil to še dodatno v Anhovo. Zagotavlja se izvajanje pripravljalnih del v več kot 50% trase, zaradi tega, ker so to vsa zemeljska dela, ni treba posebnih, že v času izdaje gradbenega dovoljena do začetka gradne. Predvsem se pa povečuje z našo izgradno bistveno zgodbo, to je do 70% gradbene operative in to je prav, da vsi to prenesete naprej. 70% je zunanjih del, samo tistih, samo tunel 4,5 km, naša podjetja nimajo reference. Reference za ta male tunele ima cestno podjetje Kran, ima kolektor in kolektor preko cestnega podjetja Gorica in tako naprej. To smo, jaz sem preveril to podpisano. In če zdaj to vse skup seštejemo, ne, če ljudje res ne vidijo, da je problem javnega razpisa za 20 km tunelov, če preslikamo karavanke, kjer so Turki dobili in bojo morali Turki dobiti, no, veste, pri 20 km seveda ne bo dobil, govorim direktno, osebno lastnik Petrič, kolektor, ne more dobiti, ker nima razen, če bo on plačal licenco za 20 milijonov pa je obesil državi, zato da bomo mi plačali za njegovo referenco, da bo potem on s to referenco jo nesel, ker je že tok star, kamer pašemo vsi. To so fakti, ki so zdaj tle pred vami. Jaz bi potem, ko bomo končali, če so še kakšna vprašanja, bom pomagal. Pred nami je nastop našega kolege Nina Kondeta. V gradbenem smislu predstavitev projekta, ki ga načrtujemo. Hvala za tole povabilo. V sklopu te inženjerske grupe
sem jaz tule nekje poskušal to traso spraviti v prostor in določiti elemente. Mislim, zadnji poskusi po terenskih pregledih so bili narejeni v mesecu pa pol nazaj. Preden pa začnem razlagati potek trase, bi pa povedal neke stvari, ki jih morda veste, morda pa tudi ne. V železniških krogih so, bi rekel, tri osnovna izhodišča, kakšna naj železnica bo, da zadosti tistim osnovnim parametrom prostora in železniškega prometa. In sicer, če hočemo, da je železnica v svojem obratovanju varna, je potrebna dvotirna proga, ker niso potrebna potem ustavljanja in prehajanja v postajnih platojih. Drugič, poleg tega, da je železnica dvotirna, je potrebno narediti izvennivojska križanja za vso drugo infrastrukturo, s cestami, s poljskimi putmi in ostalimi železnicami. To zagotovi splošno varnost. Vemo, koliko je nesreč pri nivojskih prihodih. In tretji pogoj je elektrifikacija železnice. Ta pa je potrebna samo zaradi ekonomike vleke. To se pravi, te tri osnovni pogoji so, če hočemo zadostoviti temu progi, ki naj bi delovala še mnogo let. In to danes tudi le predlagamo. Druga stvar je, ko gledate ta vzdolžni profil in situacijo, boste videli, da teče stacionaža ali kilometraža od Kopra proti Divači. To teče z golega razloga, ker se mi zdi, da je Koper tist element v prostoru, tista luka in tisti gospodarski objekt, ki zahteva progo v zaledje. In ker je običajno gore, gledamo od spode na vzgor, redko od zgore na vzdol, je jasnejše in bolj predstavljivo, če opisujemo potek proge od breku nadmorske višine 0 oziroma 9,80 m, kolikor je so postajni tiri, proti kraškemu robu, kjer je 420 metrov višine in pravzaprav se spnemo za skoraj 400 metrov v zračni liniji samo 2 km. Tak višinski dvig presega vse kriterije gorskih prog, kajti ostale časogorske proge se lahko uporablja bazne tunele. V tem slučaju pri nas ni govor o baznem tunelu, oziroma če bi razmišljali o baznem tunelu, bi se ta začel nekje na koti 200 in končal na koti 300 v Ljubljanski kotlini. Vmes ni druge možnosti. Torej, imamo zelo slabe pogoje, posebno, ker smo še v kleščini med dve meji, med italijansko in hrvaško, in moramo najti rešitev v sredini, pri tem pa moramo vključiti tudi Kozino, ki je pomemben primorski oziroma kraški kraj, tam se križajo železnice in tam se križajo tudi zelo pomembne ceste, ki sicer danes so v nekem zastarelem stanju, ampak prometno pa izjemno pomembne. To je povezava Padske doline z Dalmacijo na višini Kozine. Kilometražo, zakaj je pa država uporabljala kilometražo iz Ljubljane proti, iz Ljubljane proti Divači in Divači proti Kopru? To je pa zato, ker so železnice stacionirane na ta način, da potekajo od Ljubljane navzven, vendar ne čist striktno, recimo ceste, pa potekajo po sistemu bivše Jugoslavije karavanke Đorđelija, stacionaža teče tako, da je Ljubljana na kilometru 70, in preko iz Dunaja proti Trstu, kjer se nahaja Ljubljana nekje, začenjamo v Šentilju, na kilometru 130. Tako na tem cestnem križu. Mi smo rekli, tule bomo opisovali traso, kot jo vidite, in je tako tudi narejena, zato bom tudi jaz tako opisoval. Trasa je narejena na predpostavki, da lahko in moramo uporabiti 35 promilni sklon in da bo uporabljena električna vleka, ki bazira na izmeničnem toku, kajti skrajni čas je, da po 70-ih letih, ko smo podedovali italijanske enosmerne železnice in smo ta sistem razvlekli do Dobove,
kjer smo preklapljali na izmenični, na izmenični tok, da se konča in da se prične modernizacija tudi v tem smislu na slovenskih železnicah z zamenjavo napajanja. Zdaj pa, če mi dovolite, bi prišel na opis te proge in sicer pričenjamo jo na koncu izvlečnega tira, ki je že narejen, to se pravi upoštevali smo tisto, kar je že narejeno danes pri Luki Koper. In ker moramo premagati višinsko razliko in nimamo velikih možnosti, da se razvijamo zaradi poseljenosti te doline, Dekanske doline, oba pobočja doline sta več ali manj poseljena ali kako bi rekel, kmetijsko intenzivno obdelovana, oljčni nasadi, vinogradi in podobno, smo se morali začeti dvigati že tako na začetku s 30 promili in odmikati proti jugu od obstoječe proge toliko, koliko zahteva dvig tega nasipa. To se pravi, nasip se dviga, baza nasipa se širi in s tem se odmikamo. Ko Rižana zavije, ko se ta dolina na koncu nekje konča in Rižana zavije proti zahodu oziroma priteče iz zahoda, smo predvideli viadukt in to z dveh razlogov, ker je ravno take višine, da je viadukt upravičen in drugič, ker bi tako in tako morali zgraditi več objektov in sicer objekt most za reko Rižano in potem poseben objekt za priključek stare proge na novo progo, ker ne morata na postajo priti in stara in nova, ne, se morata priključiti, stara se mora na novo priključiti in seveda tudi poti so spodaj. Kratko malo, ta viadukt naredi tudi bolj transparentno, od dolini ni vtisa, da je zaprta z nekim nasipom in manjšan, to se pravi estetsko je tudi in ekološko je tudi sprejemljivejši kot nasip, čeprav je materijala za nasip dovolj. Od tam naprej se pa trasa obrne v levo krivino. Ta leva krivina, to se pravi levi lok te trase poteka 22 km deleč do iza Kozine. To poudarjam zato, ker če je istosmerni lok, je pri železnici nadvišanje vedno na eni tiri. Ni prehodnic in ni bočnih sunkov. V tem loku, ta lok sicer ni enoten, pretežni del tega loka ima radi 14 tisoč metrov, ker če računate, da je 1200 metrov dovolj za hitrosti 140 do 160 km, potem veste, da je tisti ratni praktično skoraj opremi. In imamo v tem loku samo dve premi, ki sta pa pravzaprav isto smiselni kot tak velik lok in sicer dve premi sta. Ena je na viaduktu preko reke Rižane, ker je ta objekt zelo zahteven. Stebri so visoki tudi do 130 metrov in je konstrukcija bo predvidoma morala biti jeklena, škatlasta, z menjajočim se profilom in narejena s načinom proste konzolne gradnje. Toliko vemo za to, noter, ker vendar takega objekta v Sloveniji še nimamo, ker pač naša jeklarska industrija ni je zginjala z metalno in je danes to unikum, zato pravo vrednost tega objekta bomo vedeli, vendar se bi sukal nekje po 2500 do 3000 metrov po kvadratnem metru. Širina objekta tazga je pa okrog 10 metrov med ograjo in ograjo za dvotirno progo. No, med tem viaduktom in med prvim portalom tunela mi najprej začnemo z plitvim okopom, potem je preidemo potok Martinjak, ki ga tudi rešimo z nasipom. V tem nasipu je predviden propust za potok in za poljsko pot v enem objektu, kar omogoča slučajo kakšnih večjih neuri možnost uporabe tiste poti, ker to ni edina pot, ki povezuje zaselke, se pravi, jo lahko mirno prepustimo tudi po plavitvi. Potem pa gre po tremi hribčki, po pobočjih, južnih pobočjih teh hribov v enotnem tunelu
dolžine 2600 metrov, ter, kot sem že opisal, preide na viadukt preko Rižane. V temu predoru 2600 metrov nekje na polovici se sklon 30 stopinj poveča na sklon 34,5 promila, ne stopinje, pardon, se upravičujem promile, kar je nekoliko pod dovoljeni sklon in je krati to največji sklon, ki je uporabljen na trasi, večjega ni od tega. Ne? S tem sklonom potem in s tem viaduktom pridemo nad flišna pobočja Črnega Kala, torej resnično začnemo takoj z okopom v Apnenec. Portal tega novega predora pa je približno 500 metrov oddaljen od prve cestne serpentine na Črnem Kalu in nekje okrog 300 metrov višji. Se pravi, od tam, od tistih 500 metrov pomeni, da bi bila to skoraj najdaljša dostopna pot do portala. Vsi ostali portali imajo svoje izhode na takih točkah, ki so lahko dosegljivi. Recimo, severni portal prvega predora je v haldah opuščenega kamnoloma, ki je bil v hribu Griže. Opuščen je zaradi tega, ker ni več primernega apnenca bilo tam. In tam noter je tista dolina, ki je precej velika, več takih dolin je, ki so devastirane, zapsute z jelovino in podobno. In v tiste doline lahko spravimo vsaj 250 tisoč kubičnih metrov materijala, kar pomeni, da lahko ves material izkopan v daljšem predoru spravimo tja. Ukolikor tega materijala, ker je to čist in kvaliteten apnenec, ne bi recimo odpeljali v kamnolom bivšega gradišta in cestnega podjetja Koper, ki je malo naprej po Črnem Kalu. Se pravi, transportne razdalje so zelo majhne. Dočim prvi tunel je po tistem hribu, kjer je verjetno mešanica flišnega, pa morda tudi slabšega apnenčastega materijala. Od tem naprej, potem, ker smo se dvigali ne, v te premi, pridemo pod obstoječo železnico, ki pelje iz stare postaje Koper proti Prešnici in od Prešnice seveda tudi proti Kopru. A sem rekel Kozina, ali sem rekel Koper, se upravičujem. Kozine proti Prešnici, Puli in Kopru. Za Prešnico je namreč odcep, ne, oziroma pred Prešnico je odcep proti Kopru. Tam ni problemov, je manjši vkop. Ob tistem vkopu lahko naredimo zložni jarek, da spojimo obe dolini, da odvodnavamo v dolino, ki uteka proti zahodu, proti dolini Glinščice. Tam je lahko kontrolirano, vode ne dotekajo, tunel se ne odvodnjava tam, tako da ne onesnažujemo vode v nobenem slučaju, mislim, voda površinskih. Ko pridemo iz... A lahko dvigne, tisti zložni profil pokažeš. Ko pridemo na področje, ali moče tamle, ta zadnji predor, s kateri se prebijemo, ne zadnji, ta potem gre pod glavico, ta hrib se imenuje glavica, ne, ta zadnji predor dolžine 1300 metrov nas pripelje na postajno območje nove postaje Kozina, kjer je prostora dovolj, celo je lahko daljšo 1000 metrov, kot jih potrebujemo, lahko bi jo tudi do 1300 metrov dolgo delali, in je tudi dovolj, da lahko razširimo ja do 7, 8 ali pa celo 10 tirov. Ne da bi motili bližnje kraje, ker je Kozina oddaljena in tudi Tublje, kraj vzhodno nje se imenuje Tublje in Kozino je dovolj prostora. Od tam naprej se začnemo rahlo dvigati proti železniški progi, obstoječi progi, ki pelje iz Divače, Divača Rodik Kozina, in pod tisto progo naredimo objekt in začasno deviacijo te proge, ker osnovni predpogoj, ki smo ga tlele upoštevali, tudi, da promet po obstoječi progi poteka nemoteno ves čas in edino, kar bi bilo nekje potrebno, bi bilo, da bi bil začasna deviacija pod tem objektom, kjer prečkamo progo
malo pod Rodikom in ta objekt kasneje uporabimo za spoj nove in stare proge proti Kozini in seveda proti Puli. Ker je stara trasa, ker je potek stare trase, ki so delali Avstrijci, tja mimo Rodika, pomeni izgubljenih višin več kot 100 metrov, a ne, je jasno in tudi podaljšana trasa, je jasno, da s tem objektom, s katerim, takoj za tem objektom, potem prijedemo zopet v predor, s katerim prevrtamo, zopet 1300 metrov dolgim, prevrtamo avtocesto, bivšo magistralno, sedaj regionalno cesto in s traso sledimo da, visoko napetostnemu daljnovodu. Na koncu se vključimo v traso, oziroma potek trase, kot je pri 2TDK, kot ga ima 2TDK po te osnovni varianti, s tem, da pri tisti, da je za tunelom teren razgiban, vendar so kopne, okopi in nasipi ne presegajo tam svojih 10 metrov, kar je povsem znosno, če pogledamo, kako je zgrajena avtocesta, kako je zgrajena sedanja železnica in da pri tem, ker ta del je na površini Nature, vsi ostalo je na Kraškem robu, je ves čas Nature, smo pod zemljo, na področju Kozine ni Nature, na ob začetku do viadukta ni Nature. In zadnji del je v Naturi, vendar bi bilo skrajno neumestno delati tunelsko gradno, tam bi se kvečem, ne vem, pod kakšnimi razlogi, ne, lahko gradili pokriti vkopi, ne, kar, ki so pa popolnoma neupravičeni, kvečem se naredi kakšen objekt za divjad. Pri tem pa seveda moram poudariti opustitev proge med Divačo in Rodikom, ki je za skoraj 50% daljša od te naše nove, ne, je sigurno dovolj dobra odkupnina za eventualne nekaj, za recimo za 2 km predorov, po naturi, ne predorov, vkopov in nasipov po Naturi. Ne. Poleg tega ja še nekaj, to traso na tem delu sekata dve medkrajevni občinski cesti, seveda za širinami krok 7 do 10 metrov, ne, kar je jasno, da ni to čisto nedotaknen teren in da lahko zadostimo s tako traso, tudi vsem pogojem. Desna krivina je na začetku trase toliko, da se odlepimo od stare železnice, ne, in zopet je desna krivina pred uvozem na železniško postajo Divača. Divača je sicer ranžirna in postaja, ne, ampak Divača je tako zgrajena, da je skoncentrirana v križišču med avtocesto, ker je tam razsep avtoceste proti Sežani, avtoceste proti Kopru. V tistem križišču je glavna transformatorska postaja za Južno Slovenijo in v 500-metrskem koridorju med avtocesto in zadnjo cesto, ki tu notri leži, so seveda avtocesta, železnica, regionalna cesta, lokalna cesta, dva daljnovoda, transformatorska postaja se že omenil in po opuščenim želji, da bi Italijani gradili direktno progo Trst-Divača, bi bila še nova železniška proga. Kratko malo na 500 metrov imate 6 komunikacij in vse zelo prometne. To je nevzdržno in zaradi tega so se tudi ljudje tam uprli in tudi Italijani so gotovili, da pravzaprav sploh ni treba, da v Sloveniji kaj gradijo, vse se lahko vozijo skozi Avstrijo po višinsko ugodnejši trasi, dolžinsko pa enakovredni. Toliko, no. Če ima še kdokšno vprašanje, lahko kasneje odgovorim. Hvala lepa, ko ste me poslušali. Hvala lepa. Ko se bogati naša vsebina in na pozornico zdaj vstopa kdo po vrstem redu, kolega Černigoj, Peter, bo tudi telisal vso problematiko svojih vidikov, zgradbeniških vidikov, znanjem, ki ga je že zaznati v prvi brošuri,
in jo bo sigurno zdaj pogradil z osnovnimi vprašanji. Jaz imam precej drugačno temo, ne. Ne bom razpravljal o tehničnih elementih, o gradnji, ne. Čeprav bi to z veseljem se povrnil svoja študentska, pa naslednjih potem 15 let, ko sem se s takimi stvarmi ukvarjal. Ampak tu bo tema, kakšne so podlage za umestitev tovrstnih objektov, prometnih objektov v prostor. Pa še to mogoče, jutri je 25. maj, ne, pa mislim, da ne bo štafete spet, ker je Titov rojstni dan, ne. Zdaj vidim datum na... Zdaj, že v zborniku sem precej stvari napisal, so se pa potem v enem letu nabrali nova dejstva, nova odkritja, predpisov, podatkov, ne, virov. Pa moram reči, tisto, kar je v zborniku napisano, ni nič, nisem še najdel napako, niti nekakšnih kritik, pa bi z veseljem slišal, da bi se vsaj nekdo oglasil ali od DRI-ja ali od vladnih služb, to pa ni tako, ne, ker tam so precej kritične stvari napisane, ne, in ni prav, da se na to ne oglasimo, o tem ne diskutiramo. No, na tak način je tudi, imam to današnji referat pripravljen, enak za umestitev v prostor je ena ključnih stvari celovita presoja vplivov na okolje. Zakonodaja o tem smo imeli v Sloveniji že od 92. leta, pa verjetno že prej tudi ne. In kadar se to ugotavlja, vpliv objekta na okolje ni tako, kot se zdaj detaljno gleda, ki je točno cesta gre, pa so tam take ali drugačne dvoživke, ne. Ampak sodobni predpisi, pa tudi tisti, ki so veljali že leta 2002, pa 3, pa 4, takrat, ko se je to dogajalo, narekujejo, da se pogleda stvar širše, da je treba tudi daljinske vplive projekta na okolje. To se pravi v primeru železniške proge, naprimer, ne, gre za, v bistvu za povečanje tovornega tranzita skozi Slovenijo. Da jaz imam malo drugačne, v detaljih ene številke drugačne, ne. Po investicijskem programu gre za 42 milijonov ton letno pretovora v Luki Koper, po železnici bi pa vozili, če se prav spomnim, 36 milijonov ton. Se pravi, ta povečan tranzit ima določene vplive na okolje, ki jih je treba oceniti. Potem sem opozoril že v zborniku na to, da Slovenija subvencionira tranzit, zato ker ne zaračunava uporabnine. Govoril bomo o vplivu na javni potniški promet, pa o nevarnosti železniškega tovornega prometa, o povečanju Luke Koper in o vprašanju, kaj pa z morjem slovenskim. Vse te stvari, o kateri govorim, imamo podlago v zakonu o urejanju prostora iz leta 2007, ko nas je Evropska unija prisilila, da smo uskladili našo zakonodajo s 4 direktivami, ki so v prvem členu zakona o urejanju prostora številka 2 navedene. Torej, zdaj tale povečanje tovornega prometa, če je zdaj 70% tovornega tranzita po železnici za Avstrijo in Madžarsko, bo po mojih približnih računih s povečanjem, predvidenim povečanjem, se povečalo to na 90%, bo samo še za tranzita, ne, ker slovenske potrebe se ne povečujejo. Zdaj ne vem, kaj bo Šoščan, ampak prognoze so take, kot pripovedujem. Projekt drugi tir narekuje celo vrsto dodatnih investicij, ki so zamolčane
So bile delno danes že, jih je profesor Duhovnik omenil, ne? Recimo povečanje kapacitet postaj v Luki Koper in podobno. Teh bo dvakrat več dodatnih investicij, kot je sam projekt, o katerem se pogovarjamo, pa ne glede, ali bo taka cena, ali bo malce cenejši. Povzroča ukinjanje tovornega potniškega prometa, zato da se železnica sprošča za potniški promet. Celo zadevo se je lotilo ministrstvo za infrastrukturo v prejšnjem mandatu, tako da so sestavili strategijo razvoja prometa in resolucijo o strategiji razvoja prometa in so te probleme tam adresirali, vendar se nič ne dogaja od tistega. Resolucijo in strategijo je sofinancirala celo Evropska komisija. In zanimivo je to, recimo, da v resoluciji ni drugega tira, ampak je razširitev obstoječe proge, ne? Je številka 45 pa to kilometrov. Ne? Daj, če grem naprej s tem, nisem še ugotovil, kakšne so dejanske obveze Slovenije do programa razvoja tovorne mreže tovornih poti po Evropski uniji, ne? Tam so tele številke, ki so tu napisane. V investicijskem programu, tole je iz sedanjih 96 tovornih vlakov dnevno, naj bi se z novim projektom enotirne proge, ne, povečali na 225 vlakov dnevno. Vsi ti vlaki bodo vozili skozi Ljubljano, seveda, ker kje kam pa če one. Zato je treba zgraditi tivolski lok, ne, zato prometna strategija regionalne razvojne agencije Ljubljanske urbane regije ne predvideva kakšnih povečanja primestnih vlakov, ne, kakšnega sistema, sistematičnega reševanja. To je Luka. Ja, Luka se bodo podvojile površine na kmetijska zemljišča. Je že zdelan državni prostorski načrt za to. Poseg v morje je izjemen, ne, ker je treba poglobiti. In povečan promet uničuje plitvo dno severnega Jadrana, vse, kar je tam živega. Ne. Dodatno pri povečevanju kapacitete Luke Koper je treba mulj, ki se nabira na morskem dnu, odstraniti in ga nekam deponirati. Zdaj, kot Slovenec se sprašujem, pa najbrž še kdo, ne, ali ne ta not in my backyard, ne, ne čez moje dvorišče, ne, ali pa zelo veliko korist od tega. Ne. Upam, da se bomo tudi mi začeli to počas spraševati v velikem nadušenju za gradno takih imenitnih projektov, pa zaposlovanje gradbene operative, pa da ne grem naprej, kaj vse nam bo to koristilo. Ne. Lejte, Benetke, Trst, Reka, vsi imajo probleme s tem, s transportom. Cesta od Benetk je totalno zabasana, ne? In Italijani imajo kar problem zdaj s tem. Jaz sem te spodin citat iz Tolstoja, ki pravi, ne, vse srečne družije so podobne, nesrečna je pa vsaka po svoje. To sem mislil, tale te štiri pristanišča, ne, ki morajo servisirati neki koridor za tovorni promet. Že zdaj brez povečanja plačujemo več kot 100 milijonov letno, v resnici gre denarja za obnovo za železnice iz državnega proračuna 450 milijonov, naslednjem letu je pa v eni varianti 1200 milijonov napisanih. Ne. Zdaj, ker so te milijoni zelo abstraktna številka za ljudi, ki to nazaj zračunaš na vlak, ne, pride za vsak vlak, greš v Tivoli, pa gledaš, kaj vlak lepo ropota tam mimo, ne, gre 10.000 evrov, smo prispevali zato, da ta vlak lahko brezplačno uporaba te tire. Jaz čakam, da mi bo kdo povedal, da to ni res, da je to drugač, da smo mi pametni, da imamo neke koristi, pa ne morem do tega prideti.
Drugi tir ne ustvarja po investicijskem programu nobenih lastnih prihodkov. Vsi prihodki, ki so tam predvideni, so na podlagi odločitev vlade ali zakona in ti prihodki so po zakonu dohodki proračuna in proračun financira potem te dva pa naprej, kar pač financira. Dodatno obremenitev v prvem delu sem povedal, da mi že zdaj plačujemo za vsak vlak, gre mem tok in tok, gre našega denarja Avstrijcem ali pa Mađarom, ne, kamor pač zavije. Ne. Če bomo pa investirali, bo treba vsaj letno zdrževati predore, ki jih je toliko, kar jih je, ocenjena stroški predorov so v investicijskem programu napačno, ker se ne ujemajo s številkami, ki jih je dala geodata, ki je natančno povedala, s česa je stroški sestavljeni in po geodati je tega 9 milijonov pa neki, ne, ker so pa pozabila tudi geodata, da je treba še gasilsko varnostno službo, sem pa je zaokrožil na 10 milijonov, v vsakem primeru so to približne številke. Tako da približno vidimo, v čem se pogovarjamo. Ne? Zdaj, uporabnina za tire je pravzaprav edini prihodek, ki ga imamo. Tega prihodka je bila do leta 2014, je pobirala uporabnino za tire agencija, državna agencija za železniški promet s sedežem v Mariboru in je potem financirala tisto, kar je potem železniško gradbeno podjetje vzdrževalo. Leta 15 je bil sprejet novi zakon o železniškem prometu in je agencija izgubila to pristojnost, zato je zadnji podatek, ki ga imamo o tem, koliko se uporabnine nabere iz leta 14 in takrat je v, na straneh agencije piše, da je bilo 9 milijonov pa neki uporabnine zbrane. Zakon o železniškem prometu je pa drugo stvar povedal. Je bil, smo bili prisiljen prevzeti evropske direktive in regulative in moramo pobirati uporabnino in jo moramo na določen način registrirati in tako naprej, ampak zanimiv je 15D člen, kot vidite, te členi ABCD ne, so prišli iz evropskega prava. Pravi, da uporabnina za minimalni paket storitev in tako naprej, ne za dostop do infrastrukture, se lahko poveča za dajatve, ki odražajo nezadostno infrastrukturno zmogljivost. Vas vprašam, je koprska, na koprskem področju nezadostna infrastrukturna zmogljivost? Pa koliko časa je? A je že en par let nazaj? Ali tam ni nobenih problemov? Ja, kot jaz jim pravijo, da so se, zato pa se tukaj sedimo, pa se pogovarjamo. In zakaj vlada ne ukrepa? Zakaj ne poveča uporabnine? Nasprotno, zmanjšala jo je. Na 6 milijonov so jo zmanjšali. Zdaj, kako bi to obravnaval, ne, da, a smo Slovenci ta pravi ali nismo, ne? Zdaj grem na drugo temo, na javni potniški promet, ne? Tale tabela je iz nacionalnega programa gradne železnic iz leta 1996. Par zanimivih podatkov. Tule vidimo primerjavo več železnic, prišlo je zvira nekje iz Rima, leta 92 podatki, slovenske železnice, potnikov samo 5%, pa 30% tovornega prometa, z razlike od katerikoli druge države, ki ima te stvari urejene, pa je železnica v prvi vrsti namenjena za potnike. Ampak pri nas, gremo dalje, pri nas se ta stvar poslabšuje, kot boste videli v naslednjem grafu. Zgori si zapomnite številko, takrat je bilo 163 milijonov potnikov leta 92, nek so tole delali. In še nekaj je tle, sem uvrščamo naslednje, kaj bomo gradili. Gradili bomo Koper Divača 45,8 kilometrov. A ni to usporedno s staro progo, ne? A takrat niso vedeli, da je to za nič, pa da je mogoče med tem proga se gnila, ne, da nismo naprej nič delali. Ali je kakšen drug let, Nino, ti odkimavaš, mi imamo, zdaj pa uskočem nazaj malo na drugo poglavje,
imamo zakone o javnih financah. Pod zakonom o javnih financah imamo eno pomembno uredbo o investicijski dokumentaciji. Poglejte si to na internetu, kaj ta uredba pravi, ne? In potem imamo uredbo o investicijski dokumentaciji posebej za železniške objekte, ki je še boljša kot tu na ta prva, še bolj podrobna. In pravi, da je treba vse variante primerjati po enakovrednih kriterijih, vključno z varianto, da nič ne narediš. Je ta prva, ta druga je to, da pri progi narediš usporedno, ta drugo prego, ta tretja, pa četrta, pa peta, pa še ostale, so pa tistih sedem variant, ki so navedene v dokumentih, ne, pa niso bile nikoli pravilno primerjane in seveda tudi ta, ki je bila danes že predstavljena. Ne. O njej se lahko pogovarjamo samo pod pogojem, da jo bomo ocenili po te skladu s to uredbo, pa po enakih kriterijih kot ostale proge, za katere že imamo tudi izdelane načrte. Ta postopek izdelave, ne, najprej je treba narediti elaborat, ki se mu reče, predinvesticijska zaslona pa piše, kaj mora vse sorte not met, ne, pa nimamo nič od tega, potem mora pa vlada imenovati komisijo, da ta elaborat temeljito pregleda, ne, pa oceni, pa vidi, ali je tista ta prejšnja ocena dobra ali ni dobra, ne, pa pove, kjera proga bi bila pa zdaj ta najbolj ustrezna za sedanje pogoje, ne za tiste takrat, ne. Te postopki niso bili narejeni in je računsko sodišče na to vlado opozorilo v svoji revizijskem postopku. In je bila vlada v zadregi in namesto, da bi šla nazaj, pa začela stvar od začetka, ker je bilo vse narobe, ne, narobe, vse v nasprotju s predpisi. Mogoče Gunde me grdo gleda, ne, najbrž je bilo po njegove prav, ne, ampak mogoče, da je bilo po, eden misel, da je bilo prav, ne, drugače so se ne bi tako delali, ne, ampak mi smo, ko ba je pravna država, ne, delamo po predpisih, ki jih imamo. Če niso predpisi dobri, jih moramo najprej spremeniti, pa delati po novih predpisih. Seveda malo smo omejeni, ker imamo zadnji Evropsko komisijo, pa Evropsko skupnost, pa te banke, ne, te uredba je prišla pa iz bančnega arzenala teh inštrumentarija, ne, in se tam to tako upošteva tudi, ne. Da sem malo zašel iz tega le toka, ne. Tole so podatki iz nacionalnega programa, 16 milijonov potnikov je bilo leta 63, sedanja slika je pa taka, ne. Zdaj, tukaj ne vas ne skrbi, železniški podatki so dost točni. Drug problem je pri cestnem prometu, tam je neki, ne bom v to zahajal, vendar podatki o številu potnikov, to železnica vredno spremlja, podatki o tonskih kilometri, to je vse spremljano in je vse v statistika zabeleženo. Tle v sredi je ena špica, vidite, je bil tu vornega prometa manj, ne, to je bil žled, takrat pa je bila proga zaprta. Vse štima, ne. Vendar tle leta 96 ni več 16 milijonov, ko je tam pisali 22, ampak sam še 14 milijonov. 2 milijona potnikov manj, ne. Promet pa, tovorni promet pa lepo narašča. Zlasti narašča od leta 9 naprej, ker pride koprska pristanišče, ko so prišli špediterji, so ugotovili, da se pa splača v Kopru, zato, ker je tam prevoz po cen, ker ni treba uporabnine za železnico plačati. Samo prevozniku se plača, kolikor pač on rab za strojevodje, pa za elektriko, pa za ostalo. Ne? In poglejte, veselo raste promet na železnici do leta 18, tam že na, koliko je 22 milijonov prišel, ne? Potniki pa zmeri manj. Ampak ni samo manj potnikov, če boste šli pa vozne rede pogledati, vsako leto je tudi vlakov manj, ne? Kdor ne verjame, ne gre pogledati zjutraj, ko se ljudje iz Škofje Loke pelejo, kako se vozijo kot v živinskih vagonih, ne? Tale modra črta je pa koprski promet po železnici. Vidite, tokle je prometa zaradi Kopra po železnici, to je pa ostali promet. To so vhodni podatki
ker jaz sem imel tle nalogo podlage za umeščanje nečesa v prostor. Ne. To moramo vedeti, kaj umeščamo. Umeščamo v prostor tole, kar je pod to modro črto. Sedanja železnica tega, ko mi še zmore tlele, ne, ne vem, ali še zmore ali ne zmore, tudi so negotovi podatki, ne, v tem je duhovnik zelo točno prepovedal, pa je, da zmore še precej več, ne. In zdaj smo spet nazaj na Unte prvo, ne, ki sem že povedal, 96 tovornih vlakov dnevno na 225, jaz skozi Ljubljano bojo šli. Tivolski lok se ne gradi zato, da bi se primestni promet iz Kranja v Logatec pa to povečal, ampak zato, da je šel skozi, ne, ker zdaj mora na te glavno postajo. Prometna strategija regionalne razvojne agencije Ljubljanske urbane regije, ko financirajo te županje, ne, je lepo šla vprašati na železnico, pa so povedali, da naj ne omenjajo kakšnega potniškega prometa najbrž in tega ni noter, ne, pa noben ga to nič ne motne. Zdaj, ker nimamo javnega potniškega prometa, ne, edin tirni promet je tist, ki lahko mesta rešujejo, ki zadostno rastejo, ampak ne tramvaj iz Ježce do Barjanske ceste, ne, do Vrhnike, do Logatca, iz Grosuplja se ljudje vozijo, iz Trebnjega, ne, iz Litije. To je pa razdalja, ki je primerna za vlake. Za te vlake ni noben problem, 3 kV pa je eno smo v redu, ne. Ampak če ni vlakov, potem je to, kar imamo na sliki, ne. Zdaj je pa druga zadeva, povečanje Luke Koper, ne, to je doktor Duhovnik dober povedal, ne. Sem si malo napisal, kaj vse treba narediti, da bo ta veliki promet po Koprdivača lahko tekel. Ne. Gradnja tretjega pomola je 800 milijonov, podaljšanje obstoječih pomolov in privezov, poglobitev morja in dostopa do luke, zato ker morajo to večje ladje za več kontejnerjev pridati, tako so napisali, ne. Povečanje kapacitete tovorne postaje Koper, je tudi bilo že povedano, ne. Povečanje števila lokomotiv, ne. Jaz sem približno to ocenjeval, če bi bile tako izkoriščene, kot so zdaj, mogoče niso dobro, ampak potem bi rabili 100 do 150 teh običajnih lokomotiv, 6,5 megavate, ne, Siemensovih, ki zdaj očitno je Siemens poštudiral, kaj se dogaja v vzhodni Evropi in je glih ta pravo lokomotivo naredil in zdaj vozijo te lokomotive tu naokrog, ne. Takih bi rabili 100 do 150, ker bi šle Bridžitke, ne, se ba je reče tem, ki zdaj še vozijo na 3 kV v zaslužen pokoj, ker so že dosegle svojih 50 let, ne. In taka lokomotiva stane, po internetu sem iskal, je bila 5 milijonov, ne, mogoče 4, 5, ne, zaokrožen. Ne vem zdaj kako, ampak če je 150 lokomotiv, je to 750 milijonov, ki je treba nekje. V sami evropskih zahtevah je pri investicijah v železnice treba tudi rolling stock, piše, se pravi vagone, pa to upoštevati. Seveda lahko imaš pogodbo s prevoznikom, da bo on to kupil takrat, ko bo rabil, ampak naš prevoznik je, so Slovenske železnice, tovorni promet, ne. To se pravi proračun, ne. 750 milijonov. Povečanje števila vagonov, 6 do 12 tisoč sem jih naračunil pri tem prometu, ne. Zagotavljanje prostora in tirov za parkiranje teh voznih sredstev, šolanje števila strojevodi za 225 vlakov dnevno, ne, pa pomočnikov, pa tega, ne. Najbrž je treba 600 do 1000, ne, treba šolo odpreti, pa začeti, ne, pa paziti, da ne bodo pobegnili v Nemčijo, pa v Avstrijo, ker jim tam bolj plačajo, ne. Povečati kapacitete divače, proge do Avstrije in Mađarske, dolžina postaje bila že povedana. Tako, zanimivi razmislek. Mar si komu ni všeč, ne, je pa tako, ne. Istočasno, ne, ker je treba povečati
Luko Koper tole pa izdela članek, ne, to je napisal naš prijatelj Šuligoj, ne, ki se s tem ukvarja, ne. Odhajajoča vlada je na eni svoji zadnji sej spremnila uredba o upravljanju koprske tako naprej, ne, 19. julija 2018 in so povečali odhodu še dedek Mraz, jim dal 43 hektarov, kar je velik, ne, v primerjavi s tistem, kar je duhovnik prej tudi rekel, neki 43 cela železnica, tle pa Luka kar tako dobila v ravnivskem delu, ne po kakšnem krasu zgori, ne. Ampak ni samo 43 pa to, ampak bomo takoj videli, kjer je v istem članku tudi karta, ne, kjer je napisano, kako velika je ta Luka, ne. Luka zdajšnje območje 280 hektarov, kar je seveda premalo za bodoče. Zato je že veljavni državni prostorski načrt za 404 hektare. In ta bo segal deleč v tisto zelenje, ko se mi po avtocesti pripelješ, pa vidiš morje, pa Srmin, tam so spodi vrtovi, ne, to je ta zelen del, tole ne. Tam seveda bo Luka, ne. Tam ne bo več teh vrtov, ampak bo verjetno kakšna pločevina sta ograja, tako kot v Trstu. Zdaj, ne vem, če bo to zadost, ne, ampak za začetek je toliko, ne. Tu se vidi, da tudi sega del v morje, ne. Tu je pa, sem bil pri znancih na urbanističnem inštitutu, sem jih nekaj sprašal za eno zadevo, so rekli, daj mir, zdaj imamo pa od vlade naročen, nujno moramo narediti eno podlage za to, kako bomo gospodarali z morjem, ker je očitno Evropska komisija to zahtevala po direktivi 2014-89 sveta o vzpostavitvi okvira za pomorsko prostorsko načrtovanje, ne? Ker moramo to imeti, ne? Pa ne vem zdaj, ali že imamo, ali še nimamo, ne? Ker to rabimo tudi zato, ker se treba sosedi pogovarjati, kaj bomo pa mi delali na morju, ne? No, to je zdaj tole, ne? To ne bo, to bo tam skladišča, ne? Pa ne vem, se to se spoznate, to, ko se pripeljete, to tako zgleda, ne? Še tako, ne, Luka, zdaj, to je ta desna strana avtocesta, na levo stran je pa dolina Refoška, ne, tam se zdaj ta dodatnih kilometr do Rižane, do mostička čez Rižano je ta izvlečni tir, ne, naprej se bo pač Luka širila, seveda ne bo dosegla glih kakšnega Hamburga, ne, ampak hitro bomo še tiste vinograde Refoška rabili za marsikaj, ne. V tem državnem projektu, ne, kako zdaj skoraj vladni ta vlečni konj, ne, je predvideno, da se gradi nova tunelska proga, ne, tistih 20 km, ki jo vsi poznamo, pa vijuga, ki je enim všeč, enim pa ni, ne, vendar ni predvideno, da bi se obstoječa proga rekonstruirala temeljito, ne. Zanesljivi podatki pa so, da je tam treba ogromno popravil, da se tirnice lomijo, da je proga nevarna, ne, da je komi še dobra, ne. In v sami strategiji, v resoluciji o strategiji razvoja je pa že napisan, da bo obstoječa proga obnovljena v letih od 2019 do 2022. To se pravi, zdaj mora biti že razpis zuni, ne. Pa niti še ne vemo, kaj treba tam narediti, ne? Ker ni noben naročil nobenega projekta. Mi smo to progo že vlagali in vložili 200 milijonov in več, tudi evropskega denarja, vendar smo naredili postajo v Kozini, tam naravnem, kaj je lepo zadelati, pa komod, ne? Ne pa tam, kaj proga nevarna, pa strma, ne? Pa naredili smo podvoz v bližini Prešnice, ne? Pejte enkrat pogledati, da te videli, kaj delamo, ne? Tam je notenega betona, da se človek za glavo prime za nek kolovoz, ne. Prenovili smo postajo v Divači zato, da smo lahko počrpali evropska sredstva, ki jih sicer ne bi mogli, ne. Zato, ker je na strmem progu, delu progo, veliko težje popravljati.
ker bi morali najeti ali Avstrice ali Mađare, ki imajo posebno mehanizacijo. Te, to, kar delamo, lahko pa naši delavci z lopate pa skrampi delajo. Ne? Zato naša železnica ne naredi več kot 20 km remontov letno, morali bi jih narediti pa 50, za začetek pa najprej 100, ne? Da bi se približno postavili na noge. In zdaj grem pa nazaj k te progi, ki je v resoluciji, pa ni v investicijskem programu za drugi tir, ne, tist, ki ga je vlada že potrdila, ne, potem povedal, kako ga je potrdila. Obnove te proge ni. Ne. Ne vem, kdo bo kriv, če se zvrne neka cisterna v dolino Rižane. Bili so opozorjeni, tam piše v zborniku, ne, da je treba narediti to. Ne. Povedali smo že ne vem kolikrat, ne. Ampak z nami se no, nihče ne pogovarja, ker mi smo moteči element, mi smo baje tisti, ki nagajamo nekomu, tako pravijo, ne. Vozijo pa se takile vlaki. Ne. Pojte, v Tivoli se postavite, počakite pol ure, pa čutim je srečo, jih bo en par se pripeljali. Ta cisterna je na srečo iztirila v Kanadi. Ne. Ni bilo v Ljubljani. Ne. Ampak to se dogaja. Ne. Progo, ki je stara pa zrabljena, treba popraviti. Ne. Tole je iz Češke. Ne. Progo se ne popravlja, tako kot se pri nas popravlja, da se izvleče en prak ven, ki je gnil, pa drugega ne odpurine. Ne, rabiš mehanizacijo, ki celo tirnico, ne vem v kakšni dolžini, naloži, pa odpelje. Ne. To je treba narediti, samo pri nas te mehanizacije zgleda, da nima, ali ne vem, ali nišče ne naroči, v čem je problem, ali je problem v tisti prenizki uporabnini za tire. Zdaj gremo pa še morje, še enkrat pogledati za konc, ne, da ne bo prenaporen. Ne. Takole, ne, tle se moramo pa vprašati, ne, koliko časa bomo še lahko pred Piranom gledali delfine, ne, pa kdaj bojo začeli naraščati število meduz v severnem Jadranu. Ne. Ker to je seveda odvisno od tega, kam ladje zlivajo balastno vodo, ki se sprazanjo, ne, kam grejo drugi odpadki, kako ladje, ki so dovolj velike, pofrezajo plitvo severno-jadransko dno, ne, Hrvati nimajo tega problema, ki je globoko, ne, in uničijo ves živelj tam. In če ladi zadost, se to ima svoj učinek, ne. Računati moramo na trikrat povečan, to nam obljubljajo, ne, promet v ta, o katerem govorimo, ne, poleg tega se povečuje tudi v ostalih ne, severno-jadranskih pristaniščih. Jadransko morje pa ni kakšno posebno veliko morje, ampak je stranski zaliv od Mediteranskega morja, ki ima že samo poseb tudi ekološke probleme. Tako jaz seveda upam, da bomo še lahko te delfine dolgo gledali, ne, da se bo projekt pravočasno ustavil in bomo ponovno premislili, kakšne obveznosti imamo iz servisiranja transportnega koridorja, pa kdo nam bo to plačal, ne? Ali bomo imeli eno kompenzacijo za svoje žrtve. Zdaj, če še ponovim, kaj sem povedal, opozoril sem zakon o urejanju prostora iz leta 16, mislim, da če se prav spomnim, ureb. 17 leta, ne, takrat, ki je bilo skupaj z gradbeno zakonodajo. Povedal sem nekaj o tem, kako je s subvencioniranjem tranzita, pa resnic nisem še vsega povedal. Mi s tem subvencioniramo mađarsko pa avstrijsko gospodarstvo, ker si s tem zneskom znižujejo svoje vstopne stroške. Ker imajo nižje vstopne stroške, nam lažje konkurirajo in na slovenskih in na drugih tržiščih. To, da lažje konkurirajo, plačujejo pa naši davkoplačevalci. Ne? Kakorkoli, ali s pridbitkom za tovorni promet, ali s, pač, v
državnem proračunu je 450 milijonov, ki gre za železnico in več kot pol tega gre za tranzitno železnico, ki jo treba ojačati. Pa jaz sem zato, da se ojača poredi, vendar morajo tisti, ki vozijo, zato tudi plačati, tako kot zakon piše in vlada mora poskrbeti, da se bo to izvajalo in da bo šel ta denar v proračun in da bo koristno porabljen in pošteno porabljen za tist, za kar se pobira. Kaj vpliva na okolje, kako je celovita presoja vplivov na okolje, sem približno predstavil. Vpliv na javni in potniški promet tudi in kako je s povečanjem Luke Koper, sem tudi povedal, za dvakrat je že obstoječi potihem sprejeti državni prostorski načrt, vendar te državni prostorski načrti so v nasprotju z zakonom o urejanju prostora in z nasprotju z evropskimi direktivami, z evropskim pravom, na kar je Evropska komisija že opozorila jasno v svojih dopisih Slovenijo na drugih primerih, da Evropska komisija zdaj priznava, da mi s to novelacijo zakona smo nekaj uredili, vendar moramo pospraviti tudi za nazaj, kar smo delali na robe preteklih 15 let približno. Med drugim zakon o urejanju prostora narekuje tudi izdelavo regionalnih prostorskih planov. Regionalni prostorski plan je Agencija za regionalni razvoj Južne Primorske imela naročen in je delala, ena gospa iz Novega mesta je to, zato moraš imeti strokovne ekipe, ki to delajo in nekaj časa traja. Gre pa za urediti je pa treba vprašanje, kako se bodo razvijale občine Južne Primorske, zlasti v našem primeru so to Piran, Koper, Kozina, Divača, Sežana, ki so kot ogrlica okrog urbaniziranega področja, težaškega področja, ki mu pomankuje prostora in išče prostor pod soncem, je rekel Mussolini. Ne? Ne, vendar se bo ta urbaniziran prostor širil nekam. Ne? In kako se bo širil, mora imeti Slovenija v svoji oblasti. Vendar je izdelava regionalnega prostorskega načrta je bila ukinjena z ukinitvijo zakona o regionalnem prostorskem planiranju leta 2008. In potem te regionalni prostorski načrti niso več motili take zadeve, kot je vladni projekt drugega tira, pa umestitve prostora, pa ni bilo več spora z računskim sodiščem, ki ugotovi, da je nezakonit nekaj bilo. Ne? Pa vendar je zdaj imamo pa v tem zakonu urejanje prostora, ponovno se je vrnilo urejanje prostora, obveznost, zato ker nam je to Evropska unija naložila, vendar smo se rešili tako, da bo to šele leta 2023 bomo imeli regionalne prostorske plane. Do tega bomo lahko pa še delali te umeščali v prostor, kakor ono pri Mariboru. Ne? In če bi želeli 2023 imeti že pripravljene prostorske načrte pa veljavne, bi morali danes začeti formirati, že včeraj začeti formirati ekipe, ki jo to delali, ker je to zamuden posel, to treba par let, to ne moš naresti. Ne. Tako to, zdaj mislim, da sem kar precej problemov na tresu, ne. Kako bomo naprej, jaz upam, da nas bo srečala pamet, ne. Da ne bomo šli takrat mimo, ampak da smo ustavili pa to izkoristili, pa da bomo lahko te delfine še dolgo gledali. Ne? To hvala za. Hvala lepa. Hvala lepa, kolega Černigoj. Ta govor in ta vsebina bi morala seščeno inštanco višji direkt na vlado. Tukaj si zdaj pravzaprav dobil sredino, ki je temu prisluhnila, vendar sama ne more tle rešitev vnašati, ker ti si odprl nekaj, kar je pa res sam za vrhovno vladno ekipo. Dres tu tole. Za nas je to zdaj nekaj zgodilo, tako kot Toulouse-Lautrecu, ki v življenju zase rekel tako. V življenju sem odprl nekaj vrat, za katera bi bilo bolje, da ostanejo zaprta. To je sicer na njegovo drugo življenje, ne ljubavno in tako naprej, ampak
Mi smo zdaj spoznali toliko stvari, ki mi ne moramo, ki mi smo kos, medtem ko tisti, ki pa res odločajo, o tem sploh nič ne vejo, niti nočejo poslušati. Oni so razbremenjeni vseh teh problemov, ki si jih ti zdaj odprl. Oni imajo že vsi pogodbe za delo, pa tole kukrde tega sveta, ki si ga ti zdaj opisal. Segu si v samo najglobi problematiko slovenskega, recimo, investicijskega javnega denarja, gradbeništva, prometa, ampak tukaj je redko kdo, ki nima sive glave že, naš čas je precej minil, tisti, ki pa odločajo, pa v tem tako malo vejo, da, da so srečni. Hvala lepa. Med nami je... Doktor, če smer povedati, Peter, dok si bo zdaj zadevo... Odločajo poslanci, ne? Vendar poslanci so bili zavedeni, da se je, so sprejemali zakon. Zelo z lahkoto so, so se dali za ves. Hvala lepa. Med nami je doktor Damir Josipovič, poznan iz bogatstva, ki ga je dodal v tej knjigi, da vmes, ampak dej, Damir, prosim, 15 minut. 15 minut se bom držal. Ker pa je pa doktor Gubina, profesor Gubina, in da bomo prišli mi tole skos. Hvala. Hvala lepa. Hvala tudi, ker se je pravzaprav zgodila ta današnja, kako bi rekel, ne ravno se, ampak pravzaprav ena priložnost, da naredimo mašnico na ta naša prizadevanja, da vendarle pokažemo, da, da so obstajale določene alternative. Kot je rekel kolega Jazbinšek, res je, neminovno nas prehitevajo dogodki, tako da tukaj je ta problem... Tako je, tako je. Tako da gremo, gremo samo skozi, skozi situacijo, da naredimo en siže, kaj se je pravzaprav v zadnjih treh letih zgodilo. No, najprej seveda, to lahko vse preskočimo, ker veste, ne, omenjena je bila varnost, omenjena je bila prepustnost, zato potrebujemo dvotirno progo. Ne. Omenjeno je bilo tudi to, da je težko iz tega projekta, eni pravi, nemogoče narediti dvotirno. Skratka, vemo, slišali smo, pretovor, preveč je tovora na cesti, preglobok oglični odtis imamo, ne izpolnjujemo pogoje in strategije za zniževanje porabe energije in tako naprej. Pretovor v Luki že zdaj dvakrat presega pretovor na železnici na odseku Koper-Prešnica-Kozina do Divače. In seveda premalo se javno zaveda, da je potrebna na vsak način ohranitev obstoječe proge, tako imenovanega industrijskega tira. Ne le samo zaradi turizma, doživljanskega potencijala, potniškega prometa, ampak predvsem zaradi samega poteka tovora navzdol, kajti nova enotirna je planirana samo za smer tovora navzgor. No, če pogledamo, kakšne so bile napake v planiranju in izključevanju javnosti, mislim, da je to bila ključna, ključna težava te, tega projekta z brado, kot se mu veliko krat reče. Delalo se je seveda potiho, vsakič so enaki izgovori, ja, to so, to so kot žvarovino prekladale ena, pa druga, pa tretja, pa četrta vlada. Veste, da se je zadeva začela pravzaprav s tem umeščanjem oziroma žegnanjem, če tako povem, tega lokacijskega načrta še pod Kopačem. Potem vemo, da je to zelo hitro se... Skratka, iz postopkov umeščanja so bili izločeni pomembni subjekti, na primer, zdaj pred kratkim se je oglasil tudi predsednik Lovske zveze oziroma Lovskega revirja na območju Istre. Ni bila v celoti spoštovana uredba o enotnih merilih, to je tudi že bilo povedano. Skratka, nastopil pa je še problem izstopa Italije in pogledajte, kako je Slovenija odreagirala. Ne? Brez, da bi se kakorkoli posvetovala in pravzaprav razmišljala. Vemo, da imamo na voljo malo prostora, ozek prostor, ozek koridor. Pravzaprav Slovenija ima geopolitično gledano koridorski pristop do obale, ne do odprtega morja, do obale.
In zdaj, če se vi tukaj ne znate uskladiti z Hrvaško in z Italijo in to morate delati simultano, hkrati, ne, dil pod mizo, kot se reče, a ne, potem ne pridete daleč. In seveda, slovenska stran je ugotovila, da ker je odstopila Italija, da ni potrebe po dvotirni progi. Skratka, elementarno razumevanje varnosti in prepustnosti dvotirnih prog ne, ni dojela. Ne. Kakšno je stanje danes in kaj je pravzaprav sploh projektirano? Po IP-ju smo že videli, imamo zelo drago enotirno progo, čista gola cena, indeksirana na april 2018, 1,5 milijarde. Imamo dvojno križanje avtocestnega in železniškega viadukta neposredno nad Gabrovico. Imamo progo, ki bo neprimerna za potniški promet, po trenutnem načrtu ne bi, to smo že povedali, šel po njej promet samo navzgor, se pravi, ni eliminiran niti problem požarov, ker se bo po stari progi vračal promet dol in bo ravno tako bilo treba zavirati. Ne? Sklep, da ne govorimo tudi o elektrifikaciji. Sklep vlade iz 2017 omenja sicer možnost nadgradnje, ampak, se pravi v polno dvotirnost, ne, ampak je šele na preizkusu. Pred približno pol leta sem bil seznanjen z nekim osnutkom, neko idejo, kako bi se speljal ta levi tir, ampak so veliki problemi pri podvozu, ker tam bi pa potem dobili zdaj tri viadukte na kupu, a ne, če bi še levi tir temu obstoječemu dodali in zelo nevarno približanje dvema po diagonali dvema stebroma. Skratka, dograditev bi pomenila vrsto še drugih učinkov, za katere nimam časa zdaj tukaj v detalje. Posledice odsotnosti regionalne planiranje za zaledje so pa ogromne. Nova 2 TDK proga v svojem poteku nima priključkov in gre direktno na Divačo. To je zelo pomembno. Razen izogibovališča, ki je po projektu planirano v tunelu. Ne? In pri dvotirni seveda sploh ne bi bilo potrebno. Potem stara, tako imenovana industrijska oziroma obstoječa proga ne sme biti ukinjena, ker je del mednarodnega železniškega omrežja in povezave s Puljem. Vse, kar bi lahko teoretično naredili, bi lahko do Prešnice zadevo demontirali, ne, sam ne bi s tem nič pridobili. In tudi seveda zaradi teh razlogov, ki so tudi že bili omenjeni, a ne, po enem tiru gor, po drugem dol, vidite, da ni nobene možnosti, da bi se opustila. Tako da so bili tudi seveda izigrani lokalni prebivalci, ki so zaupali tisti razlagi. No, seveda popolnoma se izpušča pomembno prometno vozlišče na Kozini. Tudi to smo že Ninota Gundeja slišali. Skratka, gre za transverzalno cestno povezavo, gre za geografsko podolje, ki je naravna povezava med, se pravi, geotektonsko pogojena za povezavo med Trstom in Reko. In mi pravzaprav s tem, ko pripeljamo progo do Divače, s tem dejansko popolnoma zanemarimo izjemen pomen. Ni pomen seveda samo v tem prometnem smislu, pomen je tudi, da pravzaprav potem tisti turistični tokovi, ki se vsako leto tam vozijo, pravzaprav nimajo nobene pametne infrastrukture. Ne? Mi govorimo, da smo država butičnega turizma, ampak tam, če pogledate štetje prometa po leti, je strahoten promet. In če vi nimate dobrega submezo regionalnega središča, ne, kot je recimo Hrpelje Kozina, potem vi ne morete servisirati takega prometa oziroma vam bodo zapravili denar ali okrog Trsta, še v Italiji ali pa na Hrvaškem. No, potem imate preobremenitev že utesnjene Divače. Vse probleme Divače je že predhodnik pred mano povedal. Skratka, avtocesta, proga, lokalna cesta, regionalna, trafopostaja, magistralni daljnovod in tako naprej. In vse to ima, poleg vsega, zelo omejuje potencial za razvoj zalednih dejavnosti, kar pa je vse na voljo pri Kozini. Zato tudi recimo ta alternativna trasa, ki se reče centralna varianta, s to možnostjo kilometer dolgega postajališča z dodatnimi tiri omogoča tudi zelo dober razvoj in potencial za zaledne dejavnosti. Skratka, kaj pa imamo zdaj? Zdaj pa smo v situaciji, ko se bo perifernost že tako depopuliranega območja. Vi morate vedeti, da je tam v čas po vojni živel 8000 ljudi. To je območje Kozine, Hrpelja, Tublje so bile omenjene proti Brkinom, v smeri proti Ilirski Bistrici.
Zdaj je padlo to na 4000 prebivalcev. Se pravi, imamo 50% zmanjševanje. Kam so šli ti prebivalci? Ok, nekaj jih je umrlo, ampak večina se jih je preselila v Koper, oziroma v zaledje, koprsko neposredno obalno zaledje. In seveda tukaj so potem bili so omenjeni migranti, ampak nekaj drugega je tudi res. Ne? Vi, če nimate poselitve ob meji, vi nimate varovanja meje, nobena ograja, noben zid nikoli ni ustavil, nobenih vojska, niti migrantov, niti ničesar. To je nemogoče, to je, gre za totalno nepoznavanje neumnosti, ki jih poslušamo okrog teh ograj in tega. Skratka, če vi želite ojačati, in mi smo imeli včasih policentrično strategijo razvoja, in če vi želite ojačati ta submezoregionalni center, ki je bistveno pomembnejši geostrateško in geoprometno od Divače, morate prepeljati pomembno progo skozi ta kraj. Morate, bi morali. Se vemo, zdaj gre karavana svojo pot, oziroma karavana, ja, karavana. Eni drugi pa zraven nekaj drugega počnejo. Skratka, če bi pogledali samo to centralno varianto, ki je danes bila zelo natančno opisana, ki poteka po južnih pobočjih Rižanskega prometnega koridorja. Treba je vedeti, da pravzaprav v slovenski Istri, v tem geostrateškem koridorju, ki ga je Slovenija dobila po pariškem mirovnem sporazumu in kasneje po londonskem sporazumu po letu 1954, tukaj je edina komunikacija, ki obstaja, je pravzaprav ta dolina Rižane. In zdaj, če vi umaknete progo, stara proga je že itak tam, in če vi umaknete progo na osojno pobočje, ki je neposeljeno, vi naredite bistveno manjšo škodo in skrajšate razdaljo. Hkrati pa povečate naklon in s tem omogočite rekuperacijo na zelo kratki razdalji, zelo učinkovito. Slišali ste, da je 97%, ne? Kar je že dr. Duhovnik povedal. No in zdaj, če vi imate potem eno tako novo postajo pri Kozini, vi lahko s tem pritegnete mnogo delovnih mest, delovna mesta so osnova, da ljudje ne rabijo se fijakati sem pa tja. Kako so da pa zdaj fijakali? Zdaj, če bi jim slučajno šel ukinili progo od Prešnice dol do, se pravi Hrastovle, pa potem dol do Dekanova, ne? Potem, če bi hoteli iti z železnico več, potem ne bi mogli nikamor priti, a ne? Bi mogli iti do Divače, tam bi šel pa samo tovorni promet in ostane potem spet samo ta avto, ki je popolnoma v nasprotju z evropskimi smernicami trajnostne mobilnosti. A ne? No, zdaj si pa pogledamo, kako to zgleda na karti. Lejte, kje gor je Divača in kje je Kozina. In pogledajte to redko poseljeno obmejno območje. In potem vi tukaj lahko delate ne vem kakšno ograjo, lahko je petmetrska. Vidite, kaj se dogaja v Ceuti in Melili, enklave, ki spadajo v Španijo, pa so v Maroku. A ne? Tam je, koliko je, šestmetrska dvojna ograja, pa oboje preplezajo. Ne? Pa je vse tako zgoščeno, to so mesta, ki imajo ocenjeno se do 100.000 prebivalcev na zelo, zelo, zelo mehnem delu in imajo dovolj vojske, ampak še vedno lahko to preplezajo, ker ko pride enkrat masa, to sploh ni vprašanje. Ne? No in zdaj, če pogledate, kaj pravzaprav mi tukaj imamo. Ne? To, kar je rumeno, je ta avtocesta, štiripasovnica. To, kar je rdeče, to je zelo pomembno, to so te magistralke, včasih smo rekli magistralne ceste. Glejte, ta gre od Postojne dol, mi še vedno tukaj nimamo rešen problem povezave z reko. Ne? Ne pozabiti, da je Sušak bil nekaj časa, 20 let, glavna luka Ljubljane, ljubljanske oblasti takratne. A ne? In seveda tukaj imamo zdaj veliko bonglanje, če smem to reči, da bi se krak avtoceste od Divače povlekel čez. Slišali smo, koliko je že Divača zasedena. Kam boste pa zdaj to preklapljali? Zraven obremenite dolino reke. Vi ne morete potem tukaj le čez delati krak, da bi se izognili temu problemu, da bi namesto dveh avtocest, se pravi Kozina Rupa oziroma Kozina Pasjak in Postojna Rupa, da bi vi prišli samo na eno. In nemogoče. In kaj se dogaja danes? Tukaj čez Knežak grejo dol, a ne? In pravzaprav tukaj je res zapletena situacija. Če pa pogledate tole območje, Golac, Poljane, Podgrad, Starod, to je totalno depopulirano območje, včasih je samo tole območje Čičarije, to je slovenski del Čičarije, za tiste, ki ne veste. Tukaj je edini del Istre, ki ima uradno, pravzaprav, ki ima čakovsko narečje. Ne? Skratka, tudi čakovščina je del slovenskega jezika. Ta meja ni narodnostna meja. Ne? To je treba vedeti. Skratka, mi pozabljamo tudi na ljudi, ki so na drugi strani meje, ki so nekdaj cel buzeški okraj gravitiral na Koper. In mi izključujemo recimo iz pogovorov in iz posvetovanj recimo hrvaško stran.
To je nujno popraviti ta, to napako. Ne? Zdaj vemo, kaj se vse s italijansko stranjo zgodilo, ampak rezultat tele modre trase, ki se zdaj že gradi, ker so pripravljalna dela, dostopne ceste, razpis za Glinščico in tako naprej, je vidno, da je bil pač rezultat sodelovanja z italijansko stranjo. In totalen odmik od hrvaškega dela. Ne pozabi, da so vse predhodne variante, v katerih res ni bilo velike javne debate. Ni bilo. Škoda, da ni bilo. In to je izključevanje javnosti. Ne pozabi, da so vse ostale trase, šle, vse variante, predlogi, so šli na jug. Proti Mouražu, proti Rakitovcu in tem predelu. Mislim, da jih boj da bilo celo 16. Ne? In potem kar naenkrat pride ena varianta, ki se pa silno primakne italijanski strani. Ampak dobro, zdaj pa poglejmo, kje pa poteka tale centralna varianta, ne? Ki pa poteka od Kopra na Kozino in Divača. Seveda je to osnutek, to je idejna zasnova. Nič več kot to, ampak videli ste, da je dokaj dobro doterana in precej utemeljena. In pogledajte, kaj mi pravzaprav tukaj rešimo. Rešimo problem obmejnega prostora, rešimo problem prekomejnih učinkov. Ne? Ampak kot je rekel že gospod Jazbinšek, zadeva karavana teče naprej. Ne? No, kaj pa Hrvaška ta čas delala? Jaz sem najdel en dokument iz njihove infrastrukture in pogledajte, kaj oni delajo tukaj. Oni so leta 14 predvideli dva možna koridorja južno, se pravi spodaj pod Črnim Kalom. Dva možna koridorja, ki bi se lahko priklopili. Bili so celo določeni ljudje iz Slovenije, ki so z njimi se pogovarjali. Potem imate pa še enega tukaj, ki gre, tole je, tukaj so Šapjane približno ali pa Matulji, ne? In potem en gre tukaj le gor in se priklapla na tole, se pravi posodobljena železnica Šapjane Postojna, ne? Brez strane pa potem Postojna. No, ampak na tej karti se še nekaj drugega zelo dobro vidi. Slovenija leži na od Italijanov sforsiranem petem koridorju. Peti koridor teče med po takozvani modri banani, a ne? Veste, kaj je modra banana, ne? To je kao ta razvojna os med Barcelono in Kijevo. Ne? Ob tej banani dejansko je izjemno malo prometa tovornega med Budimpešto in ukrajinsko mejo. Izjemno malo. Obstajajo alternativne oblike, recimo celo donavski, podonavski promet je močnejši kot pa recimo to, tovor, ki se prepelje tja, ker seveda veste, da je tam problem širine, tudi tračnic in je ranžiranje in vse ostalo, vsa ta manipulacija s tovorom bistveno težja. In zdaj pogledajte, kje je položaj Zagreba. Če pogledate vi tukaj le njegovo zelo centralno lego, zelo ugodno za izigravanje oziroma za konkurenco Sloveniji, ne? Če gremo mi gor, recimo tukaj le pogledate nekje Hodoš, a ne? In tukaj le pogledate Zagreb, preko Ljubljane, od Ljubljane potniški vlak, zdaj govorim, pelje preko Zagreba do Budimpešte v 6 urah in nekaj minut. Čez Hodoš pelje 9 ur. 9 ur. To je ključen podatek in zaradi tega podatka mi moramo zelo dobro premisliti, strateško kontekstualizirati in prvič naša vsa nadaljna umeščanja, vsa nadaljno, ker na to je, bojim se, da imamo labodji spev zdaj, ne? In da žal razen mogoče elektrifikacija, če nam uspe doseči, bomo, mislim, da že zelo veliko naredili. Ne? Ali bo to sploh možno še kako drugače? Ne vem. Sem pa nažalost pesimist. In če pogledate zdaj še enkrat ta zemljevita, ne, mi bomo tukaj le gor preko se pravi, Pragerskega in Šentilja vezani na avstrijski koridor. Kaj pa zdaj to pomeni? Kaj je še mogoče storiti? Ne? Postavljeni smo pred dejstvo, izvršeno dejstvo, mnogo izvršenih dejstev. Lahko se pripravlja dokumentacija iz sprememba DPN, videli smo, da to ni tako grozni ta, kako bi rekel, časovna omejitev. Ne? Potem, o napajanju sem že povedal, če bi uspeli doseči spremembo napajanja, ker gledajte, tudi 17 promilov ni toliko slabo pravzaprav. Vi se glih tako dvignete za 400 metrov in tudi tukaj lahko fino zadevo rekuperirate. In predvsem bi bilo pa treba preprečiti nekaj, kar po mojem se pa tudi da, da bi se z obratovanjem začelo šele po dograditvi obeh teh. Kakorkoli bo že rešena potem tudi tista deviacija tam okrog Osapske doline, kjer so pa res veliki problemi. No, kje smo pa na pan evropskih koridorih? Poglejte recimo Mačarsko. Predstavljate si, Mačarska ima glavni center, vidite, da je zvezdaste oblike, tudi vsi glavni kraji na teh oseh ležijo. Okrog Budimpešte je ključen industrijski razvoj. In zdaj pogledajte, kje recimo so pa za nas interesantni
kraji, Sombotel, ne vem, Komarom, se pravi Komarno, Djur, se pravi Zahodna Mađarska. Zaradi tega, ker je tukaj le hodeš, gledajte, koliko je to blizu. Se pravi, mi pravzaprav v, poleg italijanskega forsiranja linije Barcelona-Kijev, ki tudi italijanom ni uspela, ker zdaj grejo tovor tudi iz Nemčije po Donavi dol in gre čez Džerdap in se tam spusti dol in pride celo tudi do Odese. A ne? Jaz sem zdaj gledal zadnje podatke, kako Kitajci, kako imajo pogodbo z Uzbekistanom in Kazahstanom in je odrinil prvi že kargo, prvi tovor iz Aktava. Aktav je vzhodno-kaspijska luka. Paste, oni imajo dve možnosti tam. Ena varianta je, da grejo na Baku, ker imajo pogodbo Azerbajdžan z Gruzijo, ne z Armenijo, tam so še vedno v vojni, in potem iz Batumija, se pravi, to je pa luka, ki je gruzinska, pride v Črno morje. In praktično vse nadzoruje, geopolitično nadzoruje tukaj Rusija. Drugo varianto, ki pa ima, je pa izliv Volge in kanal, ki je speljan preko Astrahana, Volgograda, kanal Volga-Don in Azovsko morje. Zdaj so osvojili tudi Kerčka vrata in nadzorujejo Krim. In tukaj je ogromen potencial, da se bo nov tovor tukaj lepeljal. Ker je to ta nova kitajska doktrina, poznate obor, ne? One belt, one road, ne? Se pravi za en gospodarski pas, eno komunikacijo. No in gledajte, kaj se pri nas zgodi. Mi imamo tukaj možnost, in to je bilo že realizirano, ampak slovenska vlada tega ni sprejela. Raje vabi Mađare v partnerstvo, ki jim daje zelo velike pravice na nekem tiru. Dobro, zdaj so od tega odstopili, ampak je bilo za strani SMC-a zelo, zelo, zelo slabo sprejeto, da se saj Bratuškova recimo tukaj umika. Ne? Ampak mi, če pogledamo, kaj se vse tukaj le v zahodni Mađarski dogaja. Imate že tale promet, ki smo ga rekli, na Donavi. Pogledajte, kako je to elegantno. To so ladje, rečne ladje nizkega greza, to je izjemno, kako bi rekel, operabilna zadeva. Tole je ta razširjena cona Gjör, tukaj ga imate. In kaj se nam dogaja? Tukaj le imamo Audi, tole je v Gjöru, tole je Opel v Sombotelu. Paste, Sombotel je drugi najpomembnejši kraj za Slovence na Mađarskem. Tudi z vidika delovnih mest. In zdaj, če pogledate na tej karti, to rumeno, mislim, pardon, modro linijo, to je ta koridor. Tukaj je Hodoš in to je koridor čez Zalalöv, Körment na Sombotel in potem v Čorni se cepi za Bratislavo ali pa v Gjör in čez Komarno naprej proti Poljski, čez Slovaško. Bistveni prihranki v času in v razdaljah. Od Zalalöv, da si ste predstavljali, od Zalalöv tukaj, blizu Hodoša, do Gjöra, kaj mislite, koliko je? 160 km, ne polnih. To so razdalje, ki so v Invest programu, vidite, da so tukaj zelo visoke razdalje, vse gre čez Avstrijo, Avstrija je to sforsirala, a ne? Avstrija zelo intenzivno dela na tem, da se poskuša ves promet speljati, ne da bi šel na Hodoš, ampak da bi šel čez Šentilj. Kljub temu, da zdaj pravi, da ne želi imeti povečanje v dvotirnost. Zaradi tega, ker oni čakajo, kdaj bodo lahko sprostili Semerik. No in tukaj je zdaj situacijska karta, gledajte, to je bilo že vse splanirano. Leta 1993 je obstajala tako zvana Team Group, in evropska poslovalnica v Rimu je takrat bila in je bila ta 13-terica novih kandidatk, poglejte, vsi so splanirani tukaj noter in glejte, Slovenija je v coni 14 in tukaj, glejte, cona Gjör že takrat prepoznana, pa še ni bilo nič teh velikih industrijskih obratov, kot so danes, so bili pa stari. No in poglejte, kaj se pri nas zdaj zgodi. Mi gremo od Kopra, pridemo, slišali smo probleme, kaj pomeni to za to, te kompozicije, pa če bi prišli do Divače, pa potem naprej Ljubljana, Postojna in tako naprej. In morebitni odcepi precejšnje količine tovora tudi na Zagreb in na Dombovar proti Budimpešti, a ne? Ker je tudi tam večje središče in sigurno jim ne bo všeč recimo hodoška varianta, ker je čez Zagreb bliže, čez Zidani most. In pogledajte, kaj se nam tukaj zgodi danes. Danes se nam zgodi, da mi gremo čez Gradec globoko v Alpe. Kakšna norost. In potem ob Muri, tukaj Brückan Mur, Kapfenberg, gre na Semering in šele potem tukaj le moramo iti praktično na Dunaj, če hočemo na Bratislavo, ker Avstrija ne dovoli izrabe tega dela tukaj, ne? Da bi imeli direktni priklop recimo čez Gradiščansko. Ne? In seveda, kadar gledate te klasifikacije, ugotovite pravzaprav, da je del Baltsko-Jadranskega koridorja
pravzaprav samo v tem delu tukaj teče izključno po avstrijski strani, povsod je dvojen. Imate alternativo, recimo Beljak, Pontebana, Trst, pa imate potem alternativo čez Slovenijo, recimo, no, Mačarske pa ni zraven. Kljub temu, da je pravzaprav zdaj eden največjih nemških podizvajalcev, če temu tako rečem. No, to so pa še razdalje, ampak o njih nima smisla preveč zgubljati besed, ker smo že večino povedali, tako da hvala lepa. Hvala lepa, dr. Josipovič. Napovedovana elektrika vam sledi, ki je pa spet en trd oreh, ki ga bomo mogli v prihodnosti točiti. Profesor Kubina Stojina, izvolite. Torej, jaz bi govoril predvsem o tem, kako pravzaprav železnico spraviti na 25 kV, ker ko smo se osamosvojili, smo skušali ostati, nismo šli skupaj, za čase Jugoslavije skupaj na 25 kV, vse republike 25 kV in sosedje razne Italije. Problem je pravzaprav širši. Mi zdaj bomo izdelovali ta podnebni načrt, ki obsega tudi, kako premikati ljudi z raznih centrov, levo, desno. Kot vidite, silno se koncentrira okoli Ljubljane, gradili bi še paralelne, ne vem koliko, 4 postezne avtoceste. Železniška infrastruktura je pa povsem zapuščena, narobe tudi vodena, mogoče namerno, zato pride do tistih efektov, kot smo prej slišali, še niti ne zaračunamo prevozu tujcu po našem. Torej, vsa stvar je zastarela, zahteva nove rešitve, predvsem je stališča tudi potnikov, tudi ko gledamo samo te dva, kar se sploh ne ozirajo na problem potnikov, problem, da prihajajo ogromne ladje, 2000, 3000 ljudi in bi lahko naše lepote v notranjosti železnico mnogo lepše reševali. Torej, ta koncept je potrebno takojšnje obnove in tudi sem sodi nujna posodobitev napajanja. Torej, glede na tehnologijo e-mobilnosti, naša mesta bo treba organizirati drugač, očitno po tirih dovod. Problem je namreč že ta železnica Barcelona-Kijev. Te hitre železnice so ustvarjale dodatne probleme, ker so zgrmadile množice ljudi v velike centre. In to se zdaj pač kaže kot velik problem. Tako da je treba tudi pri nas te stvari vključiti v koncepte e-mobilnosti, torej potniški promet z učinkovitejšim medkrajevnim prevozom potnikov, železniško mrežo treba širiti, potrebno je narediti nov koncept razvoja. Takrat razvoj železnic so naredili tam v 90-ih letih, in to ne ustreza, kajti notar ni nič o tem tudi, kako bi omogočili hitrejše ta razvoj z prehodom tudi na pametno napetost, to je 25 kV. Če gledate z 3 kV na 25, je to 8-krat več, moč pa gre s kvadratom, to se pravi 64-krat več, če bi bili trifazno. Ker pa eno fazno, pa imate vsaj 8-krat več. S tem bi lahko prenesli tovorni promet na železnice in sicer predvsem za tiste daljše, velike razdalje, za kratke razdalje se to ne splača. S tem bi se razbremenitev avtocest dosegla. Hitre železnice, sem že prej rekel, imajo določene probleme in potrebuje v Sloveniji povsem nove trase. Pač pa je treba našo železnico razmnožiti in reševati probleme mest, probleme prehajanja vožnje ljudi do dela.
In to bi moral reševati nov koncept. Pri tem se treba pač ozirati na to, kar je moj prejšnji predhodni govornik povedal zelo dobro. Okoljsko vprašanje zaradi prometa z avtomobili, vidite tule za mesto Ljubljana, kjer so poprečne koncentracije NOx v Ljubljani, edin tam, kjer prometa ni, pa na Golucu, pa na gradu je mečkno bolj, drugače pa polno močno obremenjeno področje. Energetska politika Unije tudi poskuša urejati te zadeve in je pač tam pet razsežnosti energetske dekarbonizacija, to bi jasno prišlo, kajti železnica, če bi šla na 25 kV, bi tu lahko mirno prevzela. Problem je tudi, da, mislim, ni problem, ampak da imamo 110 kV mreže kjerkoli, to se pravi v Kopru, v Divači in tudi gre lahko zaradi više napetosti na večje razdalje, tako da tu po vseh točkah, kjer je železnica, kjer so železniška vozlišča, imamo 110 kV. In imamo transformatorje na 20 za distribucijo, pa če je bilo na 25, pač malo sprememba naše tovarne to lahko hitro uredijo. Energetska učinkovitost pa energetska varnost, vsem bi se s tem povečala, tudi vpliv na notranji trg, raziskave, inovacije, konkurenčno, vse skupaj je, bi se malo bolj hitro zavrtelo. Tudi, če gledamo, kako so prometne obremenitve, zgorna plava je tovorna vozila, rdeča so osebna vozila, potem blagovni prevoz je pikčast in spodi potniški prevoz zelo, zelo majhen, tako da tu se, mi imamo velike možnosti za razvoj. Trenutna napajanost elektrovleke je 3 kV, enosmerna napetost, kar je premalo moči za sodobne naloge železnice. Tudi, če bi hoteli velike hitrosti doseči, to ne morate s 3 kV doseči. Nujno je treba izvesti prehod. To se pravi, celi našem koncept železnic je treba na novo narediti z ciljem, da gre na 25 kV. Kajti z enosmerno imamo visoke stroške obratovanja, vzdrževanja, veliko število napajalnih postaj, potem pri zaviranju imamo požare, tega pač pri izmeničnem toku ni. Vprašanje rekuperacije energije ste že prej slišali malo, da bi lahko vse energije vrnili nazaj v mrežje. Tudi za to napetost so lokomotive tudi prelahke, ne, in seveda težko vlečejo potem v breg in potem imamo razne rešitve, kako. Važna stvar je pa požiranje kovinskih napeljav. Inštitut Milan Viner je 30 let živel kar precej od tega, kako rižanski vodovod flikati, kako zaščititi zaradi povratnih tokov po zemlji, kajti električni tok, enosmerni, povratni, išče najkrajšo pot in seveda kovinske napeljave so konolaž za to, vendar problem je, da odnaša materiale. Ne? In tudi, zakaj mislite, da mi ta Rabar komando kar najprej popravljamo? Zraven je enosmerni tok, železnica in seveda tok teče po teh armaturah in potem ta armatura dobi sam še ene vlupke ostane od tega in je treba nujno delati in to gre za vse. Tudi za v Luki Koper so vsi sonde dol, so vse armirane, poslušaj, to vse odžira, ta enosmerni tok. To niso enostavne zadeve. Torej, proga Koper Divača je samo en del, mi moramo reči s konceptom celo Slovenijo, prehod vsega omrežja. In to zamenjava teh napetosti ne bi veliko, so dimenzije izolatorjev, pa vse te reči, to je bilo mečkino treba spremiti. Zdaj ga delajo to obnovo, Maribor, Zidani most, in škoda, nimamo tega rešeno.
Posledice teh enosmerij imamo seveda poleg neustrezne napetosti glede vleke, ker premalo moči, imamo požare, veliko postaj, blodeče rokove je stalno grožja kovinski napeljavam in veliki stroški v obratovanju in vzdrževanju, pa ne samo prog, ampak tudi cest. Če bi šli na izmenjačno napetost 25 kV, bi imeli vsaj 20-krat več moči na razpolago, omogočene bile večje hitrosti na določenih odsekih, rekuperacija energije pri zaviranju, boljši odnos do okolja seveda, ker imamo posod 110, to ni problem, kilovoltov, tudi poraba in izgub bi bilo manj in veliko manj vpliva na ostale kovinske napeljave, kot so armature v betonu in tako dalje. Torej, kar je pomembno za ta projekt 2TDK, PGD je bil izdelan 2011, ampak do zdaj nismo imeli revizije. V Jugoslaviji smo imeli revizijo vsakega projekta, ker so strokovnjaki od ekonomije, tehnike, raznih tehnik, ki so bile natanko preučile in povedala, kaj je narobe. Tega pri nas, odkar smo v Sloveniji, ne vidimo. In to je sistemsko narobe. Torej, revizija, nujna je tudi za te 2TDK, revizija osnove napajanja elektrovleke. In treba napetosti, nove napetosti, to se 25 kV uvesti, tako ali drugačka, so čisto blizu vsakega vozlišča so na razpolago 110 kV napetosti. Ugotoviti je treba tudi, da je mogoče zgraditi v drugi tir v to traso, ker sem danes slišal pač, da to ni mogoče. Ne? In to je treba ljudem pa tudi vladi povedati. Tako da, to imamo tamle pod avtocestni viadukt, če bomo tam kaj dosti rovarili, lahko vse skupaj zgrmi, kam pa bomo imeli probleme. Sekanje smeri, toka podzemnih vod, potem dovoljenje, lahko se Italija nekega nekaj premisli, pa dovoljenja ne bo. Ker gremo preveč blizu tja, zdaj ne vem. Torej, kaj prispeva 2TDK e-mobilnosti v Sloveniji? Nič. Samo prevoz tovora. In kaj je prispevalo razvoju turizma, kajti konec koncev mi imamo Primorje in Primorju imamo precej potencijalov, posebej, če to povežemo z kopnim, z centralno Slovenijo. Hvala lepa. Hvala lepa, profesor Gubina. Zdaj pa imamo pa na denar. Nam bo pa profesor Duhovnik povedal, a smo z dvotirno progo na novi trasi pod 1 milijardo. Živi bili pa videli. Hvala lepa še enkrat, ker se nobeden ni želel spustiti v oceno te investicije in ker veliko krat slišimo, kako je treba vsako investicijo natančno popisati, bom malo za hec rekel, ne, da je zelo lahko delati z betonom zaradi tega, ker tam številke začnejo tam od 20-30 evrov naprej. V naši industriji se začnejo pa stikala delati na centu, na osnovi je cent. In potem seveda, ko začneš s centom, je občutek povsem drugačen, ker imaš približen res občutek o denarju. In zdaj, ko smo prej poslušali par diskutantov, ne, in govorili, kaj vse je narobe, sem vmes pregledal zadnje novice, ki jih boste vi prebrali na spletnih straneh in ne morete verjeti, ne, ker vse, kar ste vi povedali, mi v tej sobi tega sploh ne zastopimo. Kaj ti vodilo, napotilo današnjega predsednika vlade je, volimo tiste, ki ustvarjajo mirno družbo, ne pa tistih, ki zahtevajo večno delitev. In če je to tako, potem je treba skozi golfat, skozi lagat, delati nove ljudi in ne morete verjeti, delamo in delamo treperije z našim življenjem za
30% delničarjev Luke Koper, ki so privatniki. Vsi so bili nasvetovani, da morajo delnice kupiti. Delamo za tiste v Luki Koper, ki vsak let po pomoti jih najdejo s heroinom v kontejnerju. In oni želijo imeti dvotirno progo. In problem je v tem, da mi lahko zmeraj gledamo, kakšne so železnice na Kitajskem, kakšne so železnice na Japonskem, kako se razvija Mađarska, tle se pa zafrkavamo s trolebusom, ki bo določen točno v tej sobi, na CK, ZKS, ko je sklepal, je profesor iz strojne fakultete, ja sem prišel in je rekel, Ljubljani morajo voziti trolebusi. In tudi, ne sem to, rekel je na motorni pogon, ker je bil profesor za motorje in avtomobile. Ker je tako zaslužen za to, da se Ljubljana zdaj s tem prometom gnezda, je postal zaslužni profesor. Mimo fakultete preko Ljubljanske univerze, da v te zastupil, v kakšni godli smo. Zdaj pa, gledajte, gremo res na denar, da bomo približen videli, kakšne... O čem se pravzaprav pogovarjamo, ne? Večkrat govorijo ljudje, črto potegneš pa svinčnikom, ne? Potem si pa traso potegnu ali kar kol, ne? Veste, zdaj to je razlika med posameznimi strokami. Zato, ker je to razlika v posameznih strokah, se dogaja to, da seveda predvsem, jaz sem pač profesor, ki sem učil metodiko konstruiranja ali pa metodiko projektiranja, če hočete, se to isti šmoren. In prvo, kar je, veste, je treba najprej vprašati, kdo to plačal. Ne, kaj boš naredil. Kdo to plačal in koliko stane. In seveda, ko to vse začneš sprašovati, se začneš sprašovati, seveda, koliko investicija mora prideti in ko začneš pogledati, koliko je treba investicijo, je treba pogledati, koliko je cena na kilometer izvedene proge. Avtocestni program, ki so ga 10-krat ljudje toliko obdelovali, veste, je prišel en tujec, ne, Slovenec Čuček. Jaz bom z imenom povedal, ker sem bil zraven, veste. In meni to preseda že, ker ljudje ne upajo govoriti o imenih in priimkih. Ta Čuček je bil projektant cest, svetovljan iz Amerike. In je rekel, mi v Amerik delamo ceste $1 milijon na kilometer. In ljudstvo, takratna vlada, ne, to je govorimo o Peterletovi in Drnovškovi vladi, jaz sem bil v začetku probeh, ne, je sprejelo trditev 1 milijon na kilometer. Bizgeci. Bizgeci, poslušte, ne, ker se noben ni po Amerik vozil. Po Ameriki je vse ravno. Zakaj pa mislite, da je Caterpillar 9, tiste devetka, te velika, ima 5 metrov široko desko. Se jo mi sploh od Jesenic do Kranjske gore ne moramo poslati skozi dalino 9 metrov na bolj dožerju, ki je vse vegast. Tam po Arizoni pa no problem. A veste, tle gre za to, da moramo spoštovati tisto osnovno logiko, ki bi jo človek pričakovati vseh, še posebej resnih ljudi. In če so seveda te cene postavljene na taki osnovi, potem seveda je že pri nas v načelju to narobe, to, kar je kolega Črnigoj povedal, ne, mi postavljamo tako, da projektanti v zamrznenih bajtah projektirajo projekte, potem se pa to da izvajalcu in izvajalce SCT Primorje bil, zdaj so pa isti šmoren, veste, so gradbeniki na koncu vsi iste službe dobili, ne, in oni potem kot izvajalci delajo po projektantskih naročilih. Ta projektant je pa zamrznen, ker je skozi sedel. Projektant mora biti na terenu in zad za risalno desko. Če tega ni sposoben, ni projektant. Pa še brihten mora biti za tega, da je razvojnik. Zakaj to poudarjam? Zato, ker potem pa, ko so projekti narejen, se pa tekmuje pri gradbenih podjetjih zgolj in na način delavcev. Delavci so pa najcenejši na jugu. Pa Slovaki. In veste, kakšna razlika je med bosanskimi in pa slovaškimi? Slovaški še betona ne znajo zamešati. Črnogorci, oziroma bosanci, saj zato, ki so bili v Avstro-Ogrski, znajo beton mešati. Prašte pa o te videli. Taka je razlika. Žal, gledajte, to je tako. Zato bi morali mi najprej vsak projekt pogledati od začetka, kaj hočemo in kaj na konc pridemo. Mi smo seveda v tem primeru prepozorni.
Ampak ne glede na to, se seveda postavi vprašanje, ne, kakšno stanje imamo pri posameznem popisu del in seveda, ko to progledamo, vidimo, da je treba zbrati posamezne enote po posameznih odsekih in najprej smo šli vso tisto traso, ki sem jo prej dal, smo šli po odsekih pogledati, po teh odsekih prišli po kartorali dolžin, da je to 28,186 metrov, da so zraven še mostovi postavljen in ko so mostovi postavljen, je ta trasa bila kontrolirana tudi z kinematiko hitrosti in prišli do 17,67 minute za prevoz vlaka iz Kopra do vrha gor. Ker je to dvotirna proga, se vlaki vozejo z kinematiko. Marsikdo ne ve, da je vlak, ki ustavi na železniški postaji, naredil strašno zgubo. Ker ti ne moreš 100 km zavreti na nič, potem pa spet pospoševati. Kdor dinamike ne vlada tega, se ne more razumeti. Se zato naše fakultete iz družboslovja sploh nimajo fizike pa matematike v prvih letnikih, ker je prepovedano, ker je bilo pretežko, ne bo si naredil. In seveda, če tega ni, potem na zastop, da ti moraš vlak ustaviti, da se sam ustavi na 30-40 km in ga peleš po trasi 5-6 km in med tem ga drug vlak za 100-120 km prehiti. Tako se delajo železnice, ki so moderne. Avstro-ogrske železnice pa, da je jaka, bremzo potegan. In on potegne bremzo do nič. Lejte, in zaradi tega, ko se vse te številke osnove postavijo, se pride preko analiz stroškov od dvotirne proge do 100 metrov transportiranja materiala do 800 metrov. Dvotirne proge, ki je izdelana v hribini z ukopom, 40 stopin, 50 stopin, 70 stopin, odvisno od tega, kaj je. Potem so dvotirni tuneli, točno določeni, potem s tem, da je po principu enotne cene, to je stara šola, ne, ki so je že ta stari imeli, ena enota je 5,5 milijona. 5 milijonov so mi rekli, da je, veste. Pa sem jaz rekel zaradi tega, ker vem, da se zmeraj še kakšni stroški pojavijo, dajmo 10% zraven, to je Excel datoteka in tlek enot lahko upišete 5 milijonov ali pa 5,5. In jaz sem rekel 5,5, dajmo 10%, da namo na konc dejali. In potem je to most in potem je zraven še so mostovi pa vedukti in to so samo gradbena dela. Samo en strojni inženir, gradbenik, direktor velikega podjetja, ki je bil strojnik, ne, je razumel, da je treba še vse ostalo pohopati. Pa še transformator zraven procente nabral, ne, pa še vse ostalo, da so gradbena podjetja delala kompletne objekte do klima naprav, da vse, ker oni so ta prav. In zgodba, in jaz sem to še dal zraven transformatorske postaje, tri transformatorske postaje z 41 milijonov, ker je vse predimenzionirano. Potem smo dali zraven še lokomotive, 4 po 9,2 je 50 milijonov, to je bistveno preveč, to je 10 lokomotiv, ampak smere iz neko rezervo, tako da na konc zanesljivo prije skos. Potem je dopolnilna infrastruktura, če imate kakšnega sitenga krajevnega tega predsednika, krajevne skupnosti, da moš en most naredi zraven, potem urejanje okolce po posegih, potem organizacija logistike v času gradne, je zelo pomemben, veste, ne? Ne tako, da vi čakate na avtocest, ki se ljudje ne znajo šnirati, cestarjen se pa na lup 200 metrov elementov postaviti, kot v Nemčiji, da 200 mm mora biti raztehnano, da se dve smeri lepo skupaj. Ne pri nas na 20 metrov, da se vsi zaštopajo, pa opet, pa dajmo pognati. Vidite, tle gre za cel kup takih drobnih stvari. Potem je pripravljalna dela, kjer imamo zraven DRI, smo dali še DRI-ju, ne 100 milijonov, ampak 44 milijonov, to je 4,4%, to je čist normalna cena, ne. Potem je še za testiranje, na konc moraš seveda testirati, saj se s tem sploh laufa v informatiki in na koncu prodaja objektov in smo prišli, ne morete verjeti, na 943 milijonov. Tist predlog, ki ga je prej, sem ga jaz predstavil in gospod Gunde, tist predlog je dvotirna proga 943 milijonov.
In če ste kdaj že karkoli v življenju investirali, ali karkoli kupovali, ali išli na katerokoli razprodajo v Maxi Market, ste najbrž gledali z price performance. Cena primerljiva za isto kakovostjo. In če to znate pri putru, pri kruhu, pri kumarcah, pri mesu, pri pohištvu in pri kopalniški kadi zaštet, zakaj hudiče v državnih investicijah tega nečemo delati. Zato volimo tiste, ki ustvarjajo mirno družbo na kvazi zakonodaji. In seveda potem na koncu, ko smo prišli, je številka še bolj nesrečna. In sicer je tale številka 659, to so samo gradbena dela za vse tisto, kar je treba narediti. Zakaj? Ker je samo 9,4 km tunela, vse ostalo je so pa zunanja dela, ki jih je bistveno lažje upraviti. In laž je, kot sem že prej povedal, da je to ta dvotirna proga, drugi tir, da je to pomemben za slovensko gradbeniško stroko. To je ponoven pokop in ponoven blef. Mi nimamo referenc za tunele. Vse, kar je več kot 10-12 km skupaj, je škoda cajta. Mi moramo delati zunaj, zato, ker vse, kar vede pri naši mehanizaciji, je dela za zunaj. Imamo pihamare, nakladalce, buldožerje, malo še minerjev, rudarjev in to je konc. Gredari, ni več take mehanizacije, mi tunelske gradne sploh nimamo. Razen imamo profesora, ki se ukvarja z tunelsko projektiranjem, pa njegov sin, ti, ki morajo dvakrat ali pa trikrat zaslužiti. Zato smo imali 9,5 km, da še to še enkrat sprojektirajo. Pa so tako naroden, veste, vsi projektantje, da ne zastopijo, da je pri tej ceni 943 še 44 milijonov še za njih. Če bi bili pameten, ampak to pomeni, da nekaj tukaj manjka. Da bi, če bi jaz bil projektant, bi šel še enkrat zaslužiti, ker sem pa majhen tumas, pa nečem. In srajem na stari zgodbi, da se omatral s tistem, pa neč hudega, ker pravite nekateri, da smo šli že vsi skozi. Glejte, in zdaj je 700 milijonov, 243 milijonov je zazraven za to, da dobimo dvotirno progo za 943 milijonov, skupne vrednosti upoštevani vsi stroški, to se pravi, tako da je to v enotnem paketu, upoštena je vrednost treh napajalnih postaj, zadeva, ker jaz verjamem, da profesor Hubina najbrž kaj zna, ne? Pa ve, zakaj je 25 kilovatov, kilovoltov predlaga in če imam jaz 25 kilovoltno mrežje, je napajanje, ne morete verjetne. Pri tem napajanju se zgodi to, to je pa najbolj pomemben podatek. Portugalska, kjer vi hote na počince, ker imamo take visoke plače, pa penzije. Portugalska ima 1241 km prog na 25 kilovoltnem omrežju, ima, ne morate verjeti, 17 napajalnih postaj. Slovenija, bogata naša dežela, ima pri 3 kilovoltnem omrežju na 611 kilometrih pa 27 transformatorskih postaj, ker tok do konca sploh ne pride, ker ga prej zmanjka, ker to kupora. Vidite, in govoriti o tehničnem napredku, govoriti o razvoju brez živčnih ljudi in z napotilom, da volimo tiste, ki ustvarjajo mirno družbo, nekonfliktno družbo, potem je res, treba je tu podn pa še naprej. Da bomo ja čim bolj nesrečen. Potem seveda, ko govorimo o teh lokomotivah, ne, lokomotive niso samo take lokomotive, kot jih vi vidite. Ne, to je ta lokomotiva, gledajte, da te lažje si predstavljali, vsi poznate fisko, ta lokomotiva je težka 87 ton. 87 ton in ta lokomotiva po tornem koeficientu, teža krat torni koeficient, ustvarja vlečno silo 30 ton. Dajte mi izračunati, koliko je torni koeficient. Torni koeficient je približen na celih 3, bruto za neto. Koliko ste pa učili jeklo na jeklo, je pa na celih 1. Kako je do tega pride? Za mehanizmi. In 14 megavatna, to je 6,5 megavatna mašina, 14 megavatna mašina, ki jo pa tudi delajo Rusi sicer, pa Kitajci, po licencah iz Nemčije in pa iz Kanade, vleče pa, ne morate verjeti, bruto za neto, 60 do 75 ton. Vse to je na trgu, dobiš.
Potem je projektiranje je noter upoštevano, potem je vrednost gradbene investicije za izvedena dela, je tudi noter, to je tistih 266, in izvedeni princip izravnalnih mas, kar je zelo pomemben podatek. Mi da z gospodom Gondetom smo še malo starejše šole, veste, včasih je bilo treba ceste, jaz sem nekaj železnice projektiral, ne, tudi pa druge stvari, sem se zgradbe, pa separacije sem projektiral, ne, in smo delali izravnalne mase. In je bil pogoj, da se pri vsakem projektu upošteva princip izravnalnih mas. Danes tega mladi inženirji sploh ne delajo, kar rišejo. In zato je nam nastala ta srečna kozina za železniško postajo, kjer je dosti materijala za odmetavati in spodaj tist kamnolom v spodaj Varižani, da je čim manj lokalnega transporta. Vite, in če bi vse to naredil, ne, bi se to dal naresti. To je morda za marsi, kar še ga labodi spev, ne, ampak generatorji te ideje so prosvetljeni razsvetljenci, tisti, ki so v Sloveniji povedali, da, je, da ne rabimo trojko iz Evrope, imamo trojko doma, so naredili bančno lukno za 5,4 milijarde, zdaj pa sledi še 1 milijarda zraven, pa je bil samo papirna denar, pa papirna dokumenti, to bojo pa mali delničari dobili in naša bančna luknja je 6,4 milijarde. In če zdaj ljudje takam verjamajo, ko znajo tako lagati, je prav, da imate vi mejhne penzije, ker tam mladih v tej sobi ni. S tem se zahvaljujem, hvala lepa. Zdaj gremo v nadaljevanje iz trenutka v trenutek vsebina postaja vse bolj zanimiva. Med nami je še vrsta nastopajočih. Hvala lepa. Še tisti, ki jih hočete za barva predavljati, ste tukaj, tako da lahko vzame. Zdaj smo bili sami moški nagovorili, a je še kakšna velikot nastopajočih tukaj. Imamo tukaj na mesto torej gospod Kovačič bo nastopil tudi za koga? Za Andrijaša. Potem je gospod iz Italije. Ja. No, Martina, boš ti nastopila, ali imaš namen? Prosim, no pa začnimo, dajmo malo prehoda na žen, gospod, pol bomo pa ostali. Ja. Prosim. V glavnem, kar se tiče stanja zakonskih obveznosti, ne, bi lahko poudarila to, da v Sloveniji nadomešča regionalne projekte regionalnega prostorskega razvoja, nadomešča strategija prostorskega razvoja države Slovenije. Ker smo tako mejhno območje pokriva cela Slovenija, ni manjše kot kakšna regija od zunaj, bi to morali načeloma tudi zadoščati. In naša država ima sprejeto strategijo za državo, prostorsko strategijo, so pa tudi ministrstvo samo, ki bi moralo nadzorovati izvajanje te strategije, priznava, da strategija ni izvedena, se ne izvaja. Izvaja se tako, da se primerja vse izvedbene akte prostorske po občinah in državne, če se upoštevajo zahteve iz te strategije. V tej strategiji je obravnavana Luka Koper pa njen razvoj, obravnavan je železniški promet v Sloveniji pa njegov razvoj, obravnaval je tudi javni potniški promet, kaj ne bi se z njim dogajalo. Vse skupaj je bilo pa nastavljeno in sprejeto v času, ko smo vstopali v Evropsko unijo in smo se morali podrejati zahtevam varstva okolja, ki jih je narekvala zakonodaja Evropske unije. Tudi ta dokument 2TDK bi moral
vsebovati preveritev okoljskih vplivov za traseranje proge in sicer za najmanj tri variante te trase. Kot sem jaz gledala dokumentacijo, mislim, da takrat, ko se je pripravljal leta 2004, ni bila izdelana celovita presoja vplivov na okolje. Taka danes je obvezna taka presoja vplivov na okolje. Dokumentacija, ki takih vsebin ne vključuje, danes potem ni zakonita in bi jo bilo treba revidirati, popraviti, prilagoditi novim zakonskim zahtevam. To je najmanj, kar je. Potem pa nakratko še to, da smo, je bilo tudi že povedano, da se je prostorska zakonodaja dopolnjevala v Sloveniji, sprejeta je bila lansko leto oziroma začela je veljati lansko leto nova, junija 2018. V tej zakonodaji je bilo treba vključevati zahteve, ki jih evropska zakonodaja narekuje, pa v naši dotedani zakonodaji niso bile upoštevane. Do teh intervencij iz strani Evrope je prišlo zaradi tega, ker se je nevladna organizacija Novo mesto pritožila, da cesta, tretja razvojna os, ni umeščena v prostor po pravilnih postopkih in ta intervencija na evropski nivo je povzročila, da zdaj pa jaz nehala, ben ga ne zanima, bo že zadost. Hvala. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj replika na kaj. To, kar bi povedal, da sem pogledal to. Hvala za to pojasnilo, da je strategija prostorskega razvoja. Ne. Jaz povabim se tiste, ki jih zadeva zanima, da si to pogledate. Jaz sem jo natančno pogledal, ne, ker me je gospa že prej upozorila, vendar v tisti strategiji niti slučajno, ni nobenega odgovora na tiste vprašanja, ki zelo konkretna, pa obtemeljena vprašanja, ki jih je gospod Josipovič povedal, delno pa tudi jaz. Bila je naročena tudi strategija regionalnega razvoja za Južno Primorsko, vendar se je v času izvajanja, te so tisti, ki bi jo morali do konca narediti, je bila prekinjena pogodba, zato ker je bil ukinjen zakon o regionalnem planiranju, tako kot sem povedal v... Se, mislim, da gospa to tudi pozna, ne sam. Jaz sem mislil toliko dopoln, da bi bilo jasno, da ta strategija prostorskega razvoja, ki za celo Slovenijo ne pomaga, ne nadomešča recimo strategije prostorskega razvoja za ljubljansko urbano regijo ali pa za Južno Primorsko. Za take območje je treba nove strategije narediti, so pa izhodišča res tam nekatera, so ne pa prav veliko. Lahko samo dopolnim, trenutno je v delu nova strategija prostorskega razvoja Slovenije, tako da se lahko vsi, ki imajo pripombe na vsebino, kaj se dogaja v prostoru, se lahko vključijo v pripravo te nove strategije. Ta nova strategija je neki prog ukinila, glede na staro. Ja, zdaj se dotikamo še vedno bolj zahtevnih vprašanj, ki bojo dregnila na zakonodajo in pravo. Zdaj se je pa prijavil, ampak tukaj sta še dva gosta iz obale, pa gospod Kovačič, vmes bi pa jaz prosil gospoda Mihoja Zminška, ki je že se približal nastopal. Marsko replika, mar bom pojasnil, zato da zapremo eno. Miks, prav, izvoli. Jaz sem že enkrat vmes nekaj zaupal, ne, da se začel z Gantarjem, ne, 2000. Zato je treba vendarle ene par detaljev povedati. Tudi v investicijskem programu, hvala Bogu, je razvidno, kdaj se je začel in kako se je začel. Začel se je seveda 96-99 z nečim ministra Igorja Umeka, ker jaz mislim, da je bila sabotažna študija. Namreč nacionalni program je 96 povedal, da bo 45 km dolg drugi tir narejen v 2 letih. Ne?
V tistem trenutku, ko je ta minister sprejel ta nacionalni program, Drnovškov minister Igor Umek, je naročil študijo, ki je trajala 3 leta, da so potem na koncu čez 3 leta ugotovili, da je potreben drugi tir. Ne? Da en tir ni dovolj. In s tem ven so se zgodile 95 variant takih po terenu in pa ena kera, varianta 6, vsi ste pozabili, ki je Barcelono Kijev realiziral v tem prostoru tako, da je z 12,5 promil Divača Koper Trst. Križišče Osp. Ne? In zdaj seveda minister, mislim, da je bil tam en z Maribora, Antaur, ali ne vem, kako že, ne? Minister en let ni vedel, kaj bi s tem počel. Ni vedel en let, kaj bi s tem počel. Zdaj je gospa Bratuškova ga je zdaj pokazala po televiziji. Ne? Ampak nekdo pa je vedel leta 2000, kaj bi s tem počel in temu se reče predlog SŽ projektivno podjetje Ljubljana, kako naprej. In je dal temu ministru, jaz ne vem, kako ime, sem pozabil že ne, malo demence, tako naprej, ne, mu je dal ta elaborat v roke in on je v enem mesecu dal ta elaborat v roke gospodu Gantarju in Gantar je začel s postopkom prostorske umestitve teh reči. Tam not so bile pa 3 variante, note verjeli. Ena je bila varianta Barcelona-Kijev skozi Sežano. To, čemu je potem ta drug Umek, Andrej Umek, rekel, ne, da se je zgodila višinska varianta. Ne? Ker prej smo imeli varianto seveda nižinsko, ne, ki je sicer skozi ta prostor šla in tako naprej. Okay. Drugo je bilo seveda takozvana varianta terenska 4:1. Ne boste verjeli, da je bila 51 km dolga za 17 promili in je šla do hrvaške meje. To, na to se 2 TDK sklicujo vseh gradivih, to posod piše, to vse je noter ščitljivo. Kjer je bila pa 3. varianta? Konvencionalna proga, rekli se je pa L:1. Konvencionalna proga Divača Osp Trst Koper. To je izhodišče, seveda, kaj se začmo za drugi tir ukvarjati z, rekel bi, višinsko, ne, skozi Sežano progo, kaj se začmo ukvarjati zdaj, tako je za časa ministra Andreja Umeka se je točno vedel, da ta varianta 4:1 dvakrat prečka Kraški rob, da v bistvu ni izvedljiva in je seveda, rekel bi, Zavod za varstvo narave dal negativno čitabo in je ostalo seveda kaj. Varianta za dodelavo je bila ta, ki sem prej rekel, Divača Trst Koper. In seveda se 2001 zgodi idejni projekt, ki je do danes edino izhodišče vsega, kar se dogaja v projektiranju. To se pravi odločitev za to, da se sploh tudi sprejme idejni, da naredi ta idejni projekt, je Gantarjeva. Ne? Gantarjeva. Kaj potem delu minister za promet, presečnik, kaj je delal? Par let je delal študije, kako premakniti nekaj, kar je v nacionalnem programu bilo v spodnem prostoru, kako to premakniti gor v Sežano. In takrat se je zgodil leta 2004, ne, skozi strategijo prostorskega razvoja, šele uzakonjena ta strategija, ki je imela Sežano. In je ima še danes, če se jo pogleda tiste karte, ki so se izvenjene, jaz se oproščam, ampak izvorno se je tem kartam rekli file Jazbin 2. To bi vedeli, kje so se
sploh, kje so se rodili prostorske sestavine, prostorskega plana, ki je bilo začetku izhodišče tudi za drugi tir, 95 sprejete. Ok. Zdaj na tem se dela. Kaj pa potem, zdaj seveda, kaj se pa zdaj pol dogajal temu ta istemu Gantarju, preden je vlada sprejela takozvano varianto 1/3, ne, leta 2003. Skozi Invest Biro so študirali še ne dodatne hitre proge, na katere bi se pa zdaj ta konvencionalna proga priključila ali v Ospu ali v Prešnici. Ne? In potem je imela vlada Ropova mal pum kufr, ne? In je rekla mir, ne, z vsemi temi študijami, ne, lepo prosim 1/3. Na kar je Kopač v projektni nalogi seveda napisal, upoštevati vse tist, kar je Invest Biro delil. Ja, za koga? Ne? Če smo imeli samo še eno traso. Upoštevati to in tako naprej. V projektni nalogi in je projektno nalogo zaključil. Veste, koliko je plačal za projektno nalogo? Gradiva? 2000 evrov za tehnične specifikacije te proge, ki jih je dobil od SŽ, projektivno podjetje, a je bil takrat DD ali je bil DO, ne? Se pravi, zasebna organizacija, ki je bil pobudnik vsega. Plačal je seveda, da so mu povedali, da je idejni projekt 27,1 km dolg in da ima 17 promil. Zdaj je bilo treba pa v tisto razgrnitev, ki je bilo prej govora neki povedati v tej razgrnitvi okrog te proge. No, te verjeli, kaj je not v projektni nalogi, oziroma ob javni razgrnitvi bilo napisano. Napisano je bilo, da je ta tir za običajni potniški promet od Kopra v Divačo. Zdaj pa vprašam, kako s te tunele imaš običajni potniški promet iz Kopra v Divačo. To je tekst v tej projektni nalogi, na kateri se tudi ti skliceval, ne? Ampak v to projektno nalogo je pa plačal 30.000 evrov nekemu podjetju v Maribor, urbanističnemu podjetju Maribor. Zdaj pa, ukolikor koga zanima kaj, sistemska korupcija ali pa personalna korupcija, ne, ker bi nas morali zanimati, je vprašanje zelo enostavno. Obstoja en gospod, ki je poslanc SMC-ja prej in danes, ki je direktor česa bil stele? Direktor, ko se Rajč, ne? Ste zasledila, kaj poslušate po televiziji. Rajč je direktor urbanističnega podjetja, ki je za zagon 30.000 evrov, ne, plačil Kopaču, da so oni verili, kako zdaj to naprej furati. In verili so, da je treba narediti verjetno kaj? Javna razgrnitev. Je, ni bila javna razgrnitev. Je bila samo razgrnitev za kvalificirane tiste, ki so lahko prišli. To se pravi okoliške krajevne skupnosti in tako naprej. Javna razgrnitev ni bila javna razgrnitev. Tako gradive, kot so ga naredili, ki pa je imel poseben člen, ki se glasi, da je Gabrovica z 1500 radijusom dimenzionirana za 160 na uro, in zaradi tega ima nadvišanja 110 mm. Ne, pardon. Ja, 110 mm. Na ovinku. In zdaj, ko imajo, videl sem, da nekateri spremljate PZI razpis, ki ni podpisan, da je javno naročilo zdaj. V tem javnem naročilu se seveda sprašuje 2TDK, smo nori, ne? A bomo nekaj, kar je utemeljeno, recimo, z 17 promilami za 2000 ton težko vnet, za eno lokomotivo gor, več kot 70 ne moreš, ne, ker je prekurš, ne, to je ta normativ, ki ga je sprejela
poslovni odbor slovenskih, ne, jugoslovanskih železnic v svojem času, teh 17 promil, s katerimi zdaj gor, ne, vsaj utemeljenje to, da bojo, ne, da bo en kontingent vlakov, ne, lahko z eno lokomotivo optimalno gor vozil 70 na uro. In zdaj bomo morali pa ta 70 na uro iti po, ne, zato je projektni nalogi za te PZI-je, ki so bili ustavljeni. Ne vem, če veste, 2TDK je imel razpis, javno naročilo za izdelavo PZI-jev, ne, ki so, hvala Bogu, ustavljeni, malo sem tudi jaz pomagal, da so ustavljeni, ne, ker je projektna naloga grozovita. Kaj reče projektna naloga? To je proga za mešani promet. Pretežno bo sicer za tovorni. Ne? Zdaj pa namesto, da bi se odločili, da projektirajo progo za tovorni promet, pa bo recimo daljinski promet potniški, ne, šel recimo 100 na uro. Po teh ubogih parih 20 kilometrih, ne, ker itak mora počas dol prideti, ker drugače to škandal, ne, drugače ga ven vrgli, ne, se ga bo, če Juvana vprašaš, reče, ne gledam te trase, ne, takole gre dol, ker pa ni realiteta, ne. Zato se zakaj ni realiteta. Ne? Mi imamo dve realitete, oziroma dve goljufije po televiziji permanentno. Ena je neki, kar je Črnač na prehodu od Janšata do Pahorja, ne? Naročil je vizualizacijo, ki jo vrtijo. Ne? In sicer vizualizacija, ki se glasi. Po desnem tiru, ene Janšatova variante dvotirne, po desnem tiru, je bel vlakec dol vozi. Ne? To, kar nikoli ne bo realiteta, ker če bi kaj bilo, ne, bi morali po levem tiru, sem ta levi tir gre pa v trst. Ne? Na vizualizaciji, ki jo imate po televiziji vsak dan po televiziji, ta vizualizacija morala biti pa tovorni po enem od teh tirov gor. Ne? Zdaj se kaj zgodil? Ne? V tem sistemski korupciji se je zgodil nekaj. Ne? Maketa, ne? Oprostite, ni se zgodila maketa. Ne, ni se zgodila maketa. Vi imate uraden podatek na 2TDK-ju novo vizualizacijo, ki se glasi izvlečni tir. Ali pa dvojni tir. Mislim, drugi tir. To je uradno pokazan, financirano iz sredstev, to so pa zdaj ta sredstva, ki jih Bratuškova zapravlja. Ne? Edina reč, kar je do zdaj iz teh evropskih sredstev bilo narejen v okviru teh prvih 44 milijonov, ki jih moramo menda takoj porabiti, zato te ceste tam le gradimo, ne? Iz naslova teh 44 milijonov je edina reč, ki je fertik, ne, je vizualizacija, ki se pa glasi. Tovorni promet, 110 na uro, zakaj 110, ne vem, lahko bi bilo 100, ne, tako je norma, ne, mednarodna norma. 110 na uro, tovorni promet, ne, ker ne morajo bez let 110 na uro, ne morajo, ne eno, ne drugo smer, bez let. In ta tovorni promet ima samo eno napako. Iz Divače v Koper je vizualizacija narejena, ker je pa ta falsifikat od investicijskega programa, ki ima samo tir obremenjen Koper Divača od spodi gor, ker od zgori dol je to obstoječi tir. In kadarkoli rečejo, da so to kapacitete luke, ne, ki so recimo tam okoli 45 milijonov ton in tako naprej, čisto vse v redu, v trenutku, ko vi rečete, ne, bi rekel, ja, kakšne smo vlaganja zdaj na
levem tiru. Ne? Se pravi, čista laž je, da imamo itak dvotirnosti in nikjer več in tako dalje. Tudi Bratuškova pove, da dvotirnosti in nikjer več. Ampak v prihranjenih časih mi govorimo o namreč substrata iz Kopra gor je 55%. Iz Divače dol je pa 45% substrata. To so realne. In v investicijskem programu drugega tira, kjer se bahajo, ne vem s čem se bahajo, ni noter investicije v prvi tir. Prvi tir. Ne? Zdaj, seveda, jaz sem zdaj šel malo zgodovino skozi, da ne bo se kdo klele, poslušte, skozi je bil, so bile problem deponije in tako dalje, kar se ekologije tiče, ampak stvarno se pa zgodila presoja vplivov na okolje. Ne? Za njo, namreč, ki je Erjavec nastopil v Pahorjevi vladi kot okoljaš, je v okviru procesa ne, teh projektne naloge zahtevo presojo vplivov na okolje. In ta presoja vplivov na okolje se je od 2010-2009, 2010-2011 dogajala. In tukaj so zapravljeni denari. Nič se ni dogajalo v zvezi z okoljem. Dogajalo se samo to, da so obstoječo traso utemeljevali. Vi pa veste, da je bil varianta 1/1 je bila ogrožena takoj, na kar se je zgodila varianta 1/2. Ne, 1/2 varianta, to je še pred Ropovo vlado. 1/2, ki je imela, da bo jasno, po južnem pobočju Osapske doline je imela 5 tunelov in 7 viaduktov. Na kar so Slovenci iz Italije ponoreli, ne? Glede hrupa in tako naprej. In obžalujem, ker so skozi ponoreli samo glede hrupa. Ne? Ker zgodil se je seveda prostorski masakr popoln. Potem so pa ta šniranc, ne? Ta splajn, ne? 27 kilometrov, začeli noter v Tinjan tlačati, zato da so se viaduktov znebili. Tuneli so ostali, ker čist niso noc stlačeni. Levi tir, če bi šli po levem tiru, bi bil pa že noc stlačen, ne? Tako da bi bil en dolg, ne? In so tlačeni not in potem so seveda udarili pod plavje gor, ne? In seveda, ker je šniranc dolg 27,1 km, so se iz plavja glede vhoda iz vlečnega tira, namreč, da bi šel pod plavjem noter, ne? So ga dali tik pred dekane. Tako se je rodila 1/3. Šniranc 27,1 km so not tlačen. In zdaj imamo seveda destrukcijo Osapske doline, rekel bi v ukrajinskem smislu in v vseh drugih smislih. Zdaj seveda, da bo še investicijsko nekaj jasno. Ne? Zdaj seveda investicijski program ne, laže oziroma ne izpostavlja vprašanja širitve servisnih cevi. Ne, ne, ne izpostavlja, ker to je kar nekam noter nagneten, ampak njihova trditev je ta, da razširjen za 961 milijonov, bojo imeli fertik 160% investicije. To je trditev. Ne. Resnica je taka, ne, če je 961, ne vem, za en tir pa pol, ne, ali pa 1,6 tira, ne, to je trditev na uradnih straneh 2TDK v finančni konstrukciji, ne se zdaj z mano prepirati ob tega, ker jaz dajem sam podatke. Ne? Ampak zdaj pa jaz sklepam, če to 160, 961 deljeno z 1,6, ne? Pridemo do tega, da je en tir pocen, ne? 650 milijonov, ne? En tir. Zdaj pa, kaj je pa zdaj, zdaj pa oprostite, da sem jaz noc stopil v eno vprašanje. Seveda, zelo perfekten se vsi tukaj obnašamo, vsi vse vemo, tudi smo, res smo strokovnjaki, ne? Samo oprostite. Mi imamo tukaj lex specialis, ne? Ki je vse ostalo na domestu s tem, da je zakonil gradbeni projekt, ki med nami ni izvedljiv. Ne?
ker nadvišanje 110 ni možno in to tudi oni sami se poporekajo v, v projektni nalogi za PZI, zato se ne znajo naprej premakniti, ker ne vejo, kjer status ima ta proga, ama tovornega, ali daljinskega potniškega. Ne, in zdaj seveda pride do vprašanja, ne, kaj se zdaj dogaja. Lex specialis imamo, ki uzakonja gradbeni projekt, ne dovoljuje širiti od sebi. Potem imamo pa, koncesijski akt. Sprejet, ne, v radnem listu, ne, mal čitite, ne, in potem imamo sprejeto koncesijsko pogodbo, to se pravi, finančni aranžmaji, vse je sprejet za 45 let. Ampak v tej koncesijski pogodbi in koncesijskem aktu piše zelo enostavno. Dva TDK bo sam zagotovil razširitev servisnih cevi. Beri, dva TDK bo že šel zdaj z mobingom, ne, z mobingom na zaširitev teh cevi, tako ali pa drugače. Ampak kaj pa piše v drugem tiru te dvotirne proge? Mogoče, ne, tu koncesijskem aktu si preberte, ne, eventuelno, ne, če se bo zgodil to, da bomo uspeli še drugi tir spraviti v prostor, ker ga ne moramo, če smo dostojni, ker ga ne moramo, ne, in bomo pa razširili to koncesijsko pogodbo. To se pravi, gremo tako ali pa drugače. Gremo brez razširenih cevi, ne, servisnih cevi, je prej Josipovič lepo rekel, tam je noti narejen idejni projekt, ki dokazuje, da po levem tiru eno polje južnejše od tega polja, zdaj, ki je, ne moramo skos. Ampak na temu, da mi ne moramo skos za levim tirom, bodočim, če bo, ne, na tem bazira, oprostite, koncesijski akt. Ga ponuja, ne, s tem, da ne moramo skos. Zdaj seveda, problem je zdaj v tem. Je pa seveda, si pač nekaj povedal. Torej, jaz sem prišel sem, oprostite, zaradi dveh stvari. Ne. Prvič me zanima, kdo v tej dvorani ve, ne, ve, ob podpisu teh 150 milijonov, ne, zdaj, ko so bili, smo zasledili, namreč vsen je gospa Bratuškova povedala, da sta to dve koncesiji, ne, in potem je mim grede je ušlo, da bo treba nekaj racionalizirati, to je ušlo. Drugo, kar je, je pa ob drugi koncesiji to, ne, da bomo mi v državnem zboru dobili poroštvo, pa to, pa gor dol, ne, pa bomo šli v investicijo, ne glede na to, kakšna je. Ne glede na to, kakšna bo finančna konstrukcija, mi bomo to skup spravili, a je to 400 milijonov, to po televiziji se to govori, fanti, to je podpisan. Ne, ne glede na to, kukor bo to stal, mi bomo šli skozi, kaj nas briga, imamo hišno banko in tako naprej. Ampak hišna banka reče, bomo strogi, ne, razčistiti treba dva vprašanja, ne, po moje to isto vprašanje. Pravna in tehnična, finančnih ni kjer. Pravna in tehnična, kjer so to tehnične vprašanja? Predtem je gospod Josipovič rekel, da menda, Evropska investicijska banka misli, da je izogibališče odveč. To je pa seveda v nasprotju, to je sicer skladno mojemu razgovoru z gospodom Zorkotom in z gospodom, kako se že piše ta gradbenik, ki je drugi, z Breznikom, ja, gospod, jaz sem rekel, pa ta širenje cevi ali nekaj tacega, ne, rekel, cevi so preširoke. Aha, sem rekel, kako zdaj, širite cevi, une servisne, širite, kjer so pol, pa nič, ne. Pa sem rekel, pa nadvišanje, sem gospod Brezniku rekel, ne. Gospod, Brezigar, ja, je rekel, nadvišanje, to bom jaz sprot zračunil. Častna beseda, no, Zorko je priča, ker ga je poklical, jaz sprot zračunil, pa je pa rekel,
Pa so rekel, kaj pa to, da ni gradbenega dovoljenja, ne? Zdaj je rekel, na mađarski meji smo, tako mi, kot oni z Mađarske, po trenutku, ko smo imeli vse fertik, beri, ko smo začeli z projektom, fizično, zadnji dan, tako mi, kot oni prinesli gradbe dovoljenja. Jaz imam od seveda ti politiziraš nepotrebne stvari, pa nas tukaj učiš notorična dejstva. Seveda je sama golfija povsod, no lepo te prosim, ni treba to razlagati, nam smo profesionalci. Ne? A razumeš? Ampak zgubil si pa nekaj drugega. Jaz imam informacijo javnega značaja iz kabineta predsednike vlade, ki se glasi. Spremembo gradbenega dovoljenja za širitev teh cevi in tudi sicer za PGD, ne, bomo, so potrebne šele, ko se bojo servisne cevi začele graditi. Takšne se pa naročilo PZI, ne, piše, naročilo, za te ono naročilo, no, v specifikaciji piše. Tekom projektiranja gor dol, ki bo trajal itak, ne, 6 mesecev, ne, se niso podpisali, ne, se trajal, bo zdaj 9 mesecev, boh ve, koliko časa bo trajal, ne, ne, to se pravi, v tem času, ne, bojo oni projektirali, svašta bojo projektirali, tudi neki okrog elektrike ne vejo, kaj bi projektirali, ne, ampak ne se projektanti sami odločijo, pa bojo pol, oni v eni interni komisiji odločali, koliko je ta nadvišanje, je nadvišanje ali ni nadvišanje in tako naprej. Skratka, ubuli so, ker ne znajo spraviti javnega naročila niti za osnovno cev, niti za širitve cevi. Ne? Pri čemer dobivajo. Pri čemer se KPK uklopi in sprašuje, ali je taka praksa, gradben dovoljenje zadnji trenutek, običajna praksa. Beri, praksa, ki ne se tolerira. Ja. In ne dobi odgovora, seveda, ne? Ne dobi odgovora. Ampak gradi na tem, da se s tem tako ukvarja. Ta čas pa, prej bilo govora, seveda, da je Šoltes svoj čas, ne, dal Čitabo, ki se ji reče. Čitabo je dal Šoltes. Da so vsi prometni ministri od Pavlihata pa do Vlačiča zlorabili javno sredstvo. Ne? To je 2011 napisan v ne, po analizah in tako naprej. Po moje so štartali na Janšatovo zadevo, ker so rekli, ne, da se ne sme najprej brez sistemskih reči, ne, naročiti gradben dovoljenje. Kaj se je potem zgodil po tej Čitabi? Ne? Ker Vlačič, ne, je razložil, ne, verjetno so bili kakšni odlični gradbeniki zraven, ne, je razložil, ne, Šoltesa, zato ni bil Šoltes dovolj oster, ne, je razložil, to jaz govorim iz dokumentacije, ne, mu je razložil, veste, sej, kar se cene tiče, pa tako naprej, mi rabimo najprej PZI, ne. To se pravi, ta generalna investicijska vprašanja, ne, bomo mi rešvali polko PZI. In ko dobijo Čitabo, da je vse, kar so delali zloraba javnih sredstev, se zgodi kaj? DRI vloži, ampak v odločbi piše, da bi bil en drug pred njimi, DRI vloži za gradben dovoljenje. Kaj je vložil za gradben dovoljenje? Južni del, ne, to serpentino, projekte, ki imajo letnik 2009. 2009 so projekti in kjer, no te verjeli, v gradbenem dovoljenju danes, jaz sem šel gledat informacije javnega značaja, meni so z vrhnike prinesli take poke, in no te verjeli, tunel 8 je sprojektiran v 2 enako velikih ceveh. Ko sem jaz nadzornika vprašal, prosim? Kaj praviš? Kaj je?
Osmi, osmi predor, ja, ta. Ja, ta, ta zadnji, južen, ne? Ja, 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 ta zadnji predor je že sprojektiran. Na kar jaz sprašam gospoda Bajca, ne? Bajc, Jadran Bajec, ne? Ki je šef, ki je šef te nadzorne komisije, v kateri je tudi vaš Josipovič. Ja, tudi vaš Josipovič, ne? Ga vprašam, kako pa takrat, ko si biti v Pahorjevi vladi menedžer, kako ste pa vložili? On se seveda nered pogovarja z mano, sem čist, čist seveda ne more reči, če mu jaz dam ne, nekaj, ne more reči, da ni nič, ne, vedel o stvari, ne, reče, ja, sad sem jaz na DRSI to vprašal, za kva imamo dva tunela, ne. Ker je bil sklep takrat vlade, da se bo šlo v eno os, ta, to zraven, se bo pa samo os sproduciralo tako, ne, da bo poznej, za poznejšimi širitvami. Oni so rekli, se imamo projekt, ki ima že itak širitev noter, flak, in so 2011 vložili za gradbeno dovoljenje projekte iz 2009. Ne? In te projekti so še danes noter in tako dalje in tako naprej. Tisto, kar se je pol naprej delalo, ne, je bilo pravzaprav ta zgorn del. Nov projekt in pol se je delal kaj? Te ceste se je visali. Ne? Pri Pahorju so ugotovili, ne? Pri Pahorju so ugotovili, da je po Osapski dolini premal, ne? Pa so rekli, da bomo imeti še eno cesto gor na Tinjano, da bomo prišli kaj na konc, na italijansko mejo, ne? Da bomo lahko ta vinjanski viadukt, ki je 160 metrov stran do italijanske meje, ne? Serpentine do gor, so pa 24 metrov strani od italijanske meje in to je zdaj tisto, kar zdaj gradijo. Če so že prišli do italijanske meje, ne vem. Ne? Vem pa, da so gor dol začeli v Osapski dolini gor, ne? Ampak gor dol. In nezakonito in tako naprej. Tam, ki je najmanj važen, tam, ki bi se dal skrajšati tudi kaj in tako dalje in tako naprej, ne? Ker če bi tvoje vzeli 35 profilov, gremo itak naravno zgor, ne? Če bi pa vzeli to, kar imamo v nacionalnem štandardu, v nacionalnem štandardu imamo 25 promil, Vlačič, 25 promil pri nadgradni, ne? Pri nadgradni, ne? In tako naprej. Mi imamo 17,5 promil, tudi če bi 17,5 promil naredili, bi bili pol kilometra bližji stran od te italijanske meje, ne? In to, da se en jugoslovanski, starojugoslovanski normativ na poslovnem odboru določen jemlje kot še in tako naprej, ne, ker je konc koncu še pa 19, bo pa na mest 1200 ton, bo pa 1100 ton recimo vlak gor šibo brez vseh težav. Pričemer v investicijskem programu se pa vidi, kakšni vlaki so v poprečju. Čist mečkani. Ne? Čist mečkani, teh vlakov kumi, da jih dosegajo, na katere se to počne. Zdaj, jaz bom povedal, zakaj sem jaz danes sem prišel. Jaz danes sem prišel, da bi zvedel, kaj je EIB banka zamerila, ne? Kaj je rekla, da če pa ne bojo pravnih in pa, to vejo sam televizici, veste, kaj je rekla EIB banka, ampak televizija ne da teh podatkov. Ne? Pravna in pa, in pa tehnične elementi, kjeri so tisti elementi, ki jih EIB zahteva. Seveda obstoja pa še nekaj drugega. V državnem zboru, da ne mislim, da jaz toplo vodo tu izumem, v državnem zboru je bila tema, ki se reče vojaška mobilnost. Na temo vojaške mobilnosti poznamo sam en izrek gospoda Rjavca. Ne? Mi zdi, da je to en gospod tamle. Sam je izrek gospoda Rjavca, da je NATO pa te stvari, da je to komercialen posel. Ne? Jaz pa po televiziji, bok reveš, ne, slišim, ne, ja, da je NATO prav, da so tuneli preoski, pa da so viadukti preoski. Ne? Da bi bila to strateška funkcija. Seveda je pa za vojaško mobilnost na ministrstvu pri gospodu Rjavcu ekipa. Ne? Ampak če te ekipi rečeš, da po levem tiru šlo pa mim križanja, recimo, ne? Če malo korekcije, ne? Tam po levem tiru, ne?
Pa reče, ja, to pa je pa znanost, mi se moramo zdaj narediti kipo, pa to, pa študirati in tako naprej. Ampak pa smo zmeren ne, z državnim sekretarjem, ne. Pa se pa zgodi to, da kar naenkrat se vlada, rekel bi, strne, ne, da je Bratuškova glavna ne, in od tem naprej tudi vojska pisanci ne upa. Ne. Ker je očitno, seveda, ne, zadeva taka. Zdaj pa jaz vas prosim, jaz tudi vem ime, ne, ki je povedalo, da je EIB banka namreč vojaška mobilnost ima tam ene 400 milijonov ne, na voljo razvojnih. Ne. Ne? In da so rekli, če ne zadoščate temu, ne, ste razvojna sredstva ste poslali v božje ne vem, roke. Ne? Tako da, če kdo ve, kjeri so te elementi razen preširoki, preoski viadukti, jaz si predstavljam, veste, da mora biti dvotirnost, če ne drugega zaradi varnosti. Ne? Ti moraš v enem kilometr dolgem vlaku prideti v center zraven po sporednem tiru. In danes, ko imamo robotizacijo kot princip, pa kot imamo in tako naprej, ne, se okrog tega, da ne znamo direktivo prečitati, kjer piše not, ni obvezno dvocevnost, kjer piše inovativne rešitve, kjer piše ne, tudi inovativne rešitve za tega le strojevodjo in tako dalje in tako naprej. Ne, se mi pregovarjamo o nečem, kar je tehnični škandal v vseh ozirih, kar je varnostni škandal in tako naprej. Če priješ pa do besede križanja, ne, potem pa seveda dva TDK objavi na svoji strani. Koželj je podpisal vaš projekt, ne, Janez Koželj, ki je oblikoval viadukt Črnikal. Ne. Zakaj ga je podpisal? Zaradi križanja, ne? Zaradi upora proti križanju. Ne? Ampak so na dva TDK vzeli Pippenbacherja, da je začel govoriti o krajini in končen tekst, ki ga preberete na strani dva TDK je, ali ne bi bil ta križanje, pa še en viadukt zraven, ne, ta levi tir, krasna prostorska skulptura, ki bi v čast slovenskega gradbeništva. Tle pa ni nobenega slovenskega gradbeništva, lepo vas prosim, tudi če bi bil slovensko gradbeništvo, je iz Bosne ali pa celo iz Turčije. Ne? Tako da, če kdo ve, kaj je vojaška zahteva, naj pove, ne? Drugač bom pa jaz javno pozval seveda ministra Erjavca, da pove, kako je s to njegovo ekipo in ali smo zato zgubili 400 milijonov evrov razvojnega denarja. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj pa repliko, čak, zdaj moramo malo Z take podatke, ki jih je treba zdaj obnoviti, da bomo... Pa bi pri gospod iz Primorske prišel gor, pa malo moramo pohteti, no. Samo tri točke povedal, za vsako točko dva stavka, ampak no, ne prav. Tako, že zvajem. Prvo je zgodba. Postopek raj sredstvo se dan zato, da se razgali beda sprejemanja državno-poslovskih načrtov. Jaz vem, da tisto, kar je prednostalo v 11 mesecih, ni moglo biti narejeno v 11 mesecih, ampak se to sistematično goljufa in so javne razprave zgolj štos pred ljudmi in igra, da ljudje diskutirajo, tako kar mi zdaj. Drugič, kadarkoli se vozimo po železnice, vedno vozimo po levem pravilu, ker so angleške železnice morale v Evropi sprejeti. Evropa sprejeti angleške predpis leve smeri vožnje. Drugič, tovorni promet, ja, simulacija je pa desna, zato ker se odelal v Prekmurju, ker je v Prekmurju izpostavilo preko 2 TDK-ja. Vemo, kjera žlahta je tam drastega. Tovorni promet 110 km, to je cvetka čiste slovenske neumnosti, ker tovorni promet je 100 pa 110 km. Ampak se reče, da so mi nekaj posebnega 110. Tretjič, 160 investicije je končana v tem investicijskem vrtu, to je novo zavajanje, zato je 160% ni narejenih, je samo gradbenih del,
nikjer, ker gradbeniki od krv nimajo na prometnem delu. Pravi železničarjev, kjer je zvon že tako star, ne vejo, da je bilo celo za železnico postavljati železniške tire. In so to prazne celine. In zaradi vsega tega je zadeva v prijavi na policiji. Ajde, prosim za devo, da jo bom dopolnil. Kolega iz Primorskega, lepo prosim, če poveste, da ne bo. Bili... Ne, resno, resno te prosim, da bi daš. Kaj? Tokrat da ga še bom jaz napisal. Bili pa ti finale, ne? Kaj? Boš pa ti finale. Izvolite, kolega. Ja, pozdravljeni, jaz sem Mane Kermac iz Trsta. Nisem po poklicu, nisem končal sem inženirijo za okolje in prostor, prav v tistem obdobju, ko sem se recimo zaključeval v Trstu v Tržaško univerzo. Recimo je prišel na dan ta projekt tega koridora Interreg, ki ne bi povezoval recimo s tem delom, ki gre iz recimo Španije proti Kijevu. Mi, ko smo videli te projekte, pri nas v našem okolju smo se spravili ena skupina, recimo krajano, ker se nam je zdel tak projekt, ki bi šel skozi Trst, mislim vse po predoru, pa okrožil celotno našo občino, to je občina Dolina, ki je čisto na meji s Slovenijo. Smo se zbrali in smo dali nekaj naših mnenj, italijanski oziroma prvo, sprva Furlani in Julijski krajini in tudi ministrstvu italijanskemu. Recimo glede italijanske strani tega projekta, ker se nam je zdel res brez veze, tudi kar mislim postaja na Trst. Ni se razumelo, če to je hitra železnica, mislim železnica za hiter prevoz vseh ali pa če za veliko količino prevoza. In reč, mislim, po nekaj letih zgleda, potem so se odločili tudi recimo naši politiki, da ta projekt odpade. In ko smo zvedeli to novico, po drugi strani smo zvedeli tudi novico, oziroma prišel ven v tej proceduri, v katerem vsak je lahko dal svoje mnenje glede na ta slovenski predel železnice, smo se malo tudi pri nas pogledali, ker vso dokumentacijo, ki je bila pripravljena, in vedno s to skupino in k nam so tudi pristopili nekateri predstavniki iz zelenih. Smo recimo dali nekaj, ne samo, ampak tudi srednje so bile sodeležene pri temu. Smo dali na občino Hrpelje Kozina nekaj naših recimo pomislekov, kako naj bi ta projekt, ki je Slovenija vsekako je nadaljevala, čeprav Italija se je odpovedala, kako mislim, nameravali oziroma Slovenija upoštevati teritorij, mislim, kjer živimo zamejski Slovenci, v katerem je rezervat Doline Glinščice. To je rezervat, ki je, mislim, zaščiten z evropskimi okoljevarskimi, recimo, zakoni. In to je nekaj vrste, mislim, posebnost, ker je edina reka, ki teče na kraškem ozemlju. Torej, ima neke posebnosti, ki nikjer druge tega nimamo. In dobro vemo, da marsi, katera količina vode, ki recimo napaja vire reke, prihaja iz slovenskega predela Beke in celotnega, recimo, celotne kraške planote na tisti strani. Tako da smo dali te pomisleke, tudi kar na našem, recimo, področju, Dolina Glinščice je zelo cenjena, bodi si turistično, mislim, prekajali ljudje iz celotne Evrope se ogledovati, da recimo ta diamant, to nekaj posebnega, ki združuje botan, mislim, bodi si iz botaničnega vidika, kot tudi geološkega vidika, neke posebnosti, ki mislim, tukaj v naši okolici sploh jih ni. In tudi, ker v tem, recimo v tem okolju, delajo, imamo tudi podjetja, ki recimo živijo od iz Doline Glinščice. Mislim, na primer, tudi na ribogojnice, recimo ribogojnico in na recimo
celotno strukturo našega ozemlja, ki je bila zelo dosti industrializirana in v vseh prejšnjih letih. In tako smo dali te naše pomisleke, ki smo predložili kot recimo kot občani občine Dolina, smo predložili občine Krpelje Kozina in recimo, ko so prišli odgovori na te pomisleke, recimo so bili zelo površni odgovori, so bili, mislim, odgovori kot ja bomo pobrali lahke, nekomo premakljeni v gradnje, mislim, glisirali smo popolnoma na monitoring, oziroma kako naj bi preprečili, če se bi kaj zgodilo v Dolini Gliščice. In torej, sploh ni bilo nobenega, recimo, konstruktivnega načina, s kateri bi bili, recimo, sodeleženi v ta projekt. Oziroma, to, kar ta projekt predvideva na naše ozemlje. Tako, v bistvu, potem smo sledili, recimo, kot opazovalci, kaj se dogaja. In glede tega, naj vam povem, da dežela Furlanija Ilirska krajina je 27. septembra 2014 dala negativno mnenje ministrstvu, italijanskemu ministrstvu, glede te proge iz različnih vzrokov, ki jih zdaj tu navajam. Prvo pomanjkljiva dokumentacija in torej nemogoče izvajati primerne opaske na to, kar je bilo predstavljeno. Možnosti negativnega vpliva na bodi si količinskega kot kakovostnega na vodo v tem predelu in tudi, ker to je zelo visoka stopnja naravnega območja in torej kako bi to vplivalo na to naravno območje v Italiji. In torej, razplošno, Italija je izdala mnenje, negativno, mislim preko tudi tega mnenja dežele Furlanije Ilirske krajine, in to je bilo z ministrstvo, z protokolom 5.11.2014, kjer v bistvu je ministrstvo je zreklo, da ni nobenega, recimo, dokumentacija ni bila primerna, in tudi ni bilo jasno izražen način, kako naj bi ta poseg vplival na naše območje. Recimo, glede tega smo preko zelenih tudi, mislim, potem smo izvedli, da Slovenija je nadaljevala s te obradnjo, čeprav ni bilo, mislim, ob meji treba imeti za okoljevarstvo dovoljenje, tudi pozitivno mnenje države, ki je v bližini. Ne glede na to, Slovenija je nadaljevala v tem projektu. Sprašujem se, mislim, če so kakšni dogovori, ker mislim, tega ni nobene javne dokumentacije v zvezi. In ko so zeleni preko parlamentarca v Bruxellesu Affronte, to je ime tega parlamentarca zelenih, postavili to vprašanje glede tega okoljskega meddržavnega recimo vpliva, je odgovorila v imenu Evropske komisije poslanka Violeta Bulc s tem, da Italija in Slovenija sta, mislim, popiše cel potek do leta 2014, ker Slovenija naj bi posredovala in Italija, recimo je bila prisotna na teh tehničnih omizijih in so ustavili leta 2014, ko je bil izdan ta dokument Italije, naknadno pa se poveže na leto 2016, kjer naj bi Slovenija dodatno še obvestila Italijo o nekaterih dogradnjah na ta projekt. Ampak zdaj vprašanje je, mislim, če ni bilo prej soglasja in tega recimo pisnega na italijanski strani nimamo, teh dokazil se sprašuje, kako sploh ta stvar lahko sploh se poteka na evropskem nivoju. In nič, se samo končam zelo kratko, tako da potem vam prepustim.
Tako da, mislim, mi to spremljamo, splošno gledamo, kaj se dogaja, ampak po drugi strani smo malo tudi nemočni, ker včeraj sem prisostoval recimo temu srečanju, ki je bilo v Gabrovici med krajevno skupnostjo in 2 KDK. In sem postavil vprašanje, mislim, če so kakšni dogovori tudi, mislim, na kakšen način, kako naj bi zaščitili ta, recimo, italijanski del območja, v primeru, da se kaj zgodi. In ni bilo nobenega odgovora, v smislu odgovor je bil samo temu, da predor bo popolnoma neprepusten in torej, da v katerakoli stvar se ne bi se zgodila tam noter, ne bi šla vrh, čeprav vemo, da tam je tudi Moskvi gre skozi dolino Bliščice, pa se sprašujem, kako naj bi se te stvari popolnoma oklapale, pa vemo, kako se tudi odvajajo, mislim. Na začetku ni problemo s temi bazeni, ne? Ampak potem z leti bazeni, če se na primer očistijo, stvari se popičijo, kako se te stvari potem naknadno upravljajo, kot ni denarja, katero ne bi bile posledice pri nas. Torej, nimamo nobene zaščite iz te strani, niti torej iz teh izvajalcev trenutno. Naj rečemo še, v rezervatu, naprimer, v obdobju, ko ptice gnezdijo, ni možno niti plezati. V neposrednji bližini so, mislim, za začetek teh gradbenih del so ustvarili, mislim, so posuli cele gozdove, mislim, na slovenski strani, ampak mislim, park, nekaj ptice ali pa to, kar, mislim, da narava se tesno drži me, kot se držimo mi ljudje. Tako da, mislim, sploh ne vidim nobenega evropskega sodelovanja, mislim, pred temi državami. Mi smo, čeprav smo zamejski Slovenci, sploh, mislim, nismo niti poslušani z tega vidika. In ko, recimo, edino upanje, mislim, ker smo navezani naše ozemlje, na to, kar se odvija, imamo, mislim, ena izmed občin, ki strani Italije je bila najbolj industrializirana, verjetno, od naftovodov do tovarne velikih motorjev, do avtoceste, obrtne cone. In torej, recimo, še ta infrastruktura, ki, recimo, ima veliko možnost, da bo negativno vplivala na naše okolje, predvsem na vodne vire, ampak tudi na, mislim, kot inženir predvidevam, in sem majhno odnepaj, da bojo gradili z eksplozivom v apnencu. In iz izkušenj, ki imam, mislim, da smo videli, kako so gradili avtocesto v Trstu, ta nov del, ki je bil skozi predor. Čeprav so naredili tudi te, recimo, začetne predore, recimo za, zdaj ne vem, kako se temu tehnično reče v Sloveniji, ampak recimo prvotno prevrtanje, ja. Mislim, to, kar bi opredno začnejo celotno. Mislim, so naredili vse in ko so ogradili, v bistvu so se znašli v eni jami, ki nikjer niso poznali, se so imenovali nemogoča jama, v kateri so najdli eno tudi živa bitja, ampak čeprav ta jama nima nobenega dostopa iz zunanjosti. Tako da se sprašujem, mislim, gradnja v Krasu je zelo nepredvidljiva, ne, tudi to dokazuje. In ko gledam na stroške iz tega vidika, mislim, ker prozorje tega, ker so zelo nepredvidljivi stroški, se ve, mislim, sigurno ne padejo, lahko samo rastejo. Tako da imam te dvome in še naj dodam, da to se gradi z eksplozivom, mislim, je res, da obstajajo tehnike, da to se minimalizira, ampak depresija, ki nastane v okolici, na kakšen način, ali pa nove te razpoke, ki lahko nastanejo, lahko tudi nepredvideno preusmerijo vodne tokove, ki prihajajo iz kraškega površja. In zdaj, kam ne bi šli končati tej? Imamo, morda se bi se zgodilo, mislim, upam, da ne, ampak da se nabere voda in da začenja teč na flišu, na celem predoru, recimo na celem predelu flišastega območja, ki je, na katerem so vsa naselja v naši občini, torej iz doline do Krogel, do Boljunca, recimo, da se naenkrat imamo nove
reke, nove izvire, ki prihajajo ven, kako ne bi to vplivalo. Mislim, to so vse stvari, ki se težko predvidevajo, tudi z najpopolnejšim študijem. In kaj ne rečem, nedvomno projekt, ki sem danes videl, mislim, je dosti bolj primeren iz razno raznih razlogov, recimo eno se izmakne torej iz tega območja Doline Glinščice, ker ne zajema tega igračnega bazena Doline Glinščice, je bolj poceni. Tako da mislim nadaljevati, včeraj mi je bilo rečeno, da zdaj nekaj, ki 20 let se dela, ni možno zaustaviti. Mislim, če 20 let, mislim, ta projekt se je že slišeno nekaj času tega, ampak če že 20 let dela, se dela figuro, kot sem slišal danes, da dajemo glavo v pesek in porivamo naprej in poslušamo, mislim, kaj je dobro, da se da postori. Tako da mislim, žalostno slišam se te novice, ker tudi mislim, na osnovi tega projekta, ki se mi zdi, mislim, nakitam, da mi se zdi zelo dobro in mislim, da bi marsikatere težave odpravil. Kaj ne rečem, da upam samo, da tukaj na vaši vladi, da bi bil kdo, ki bi vzel resno poštev to stvar in zakaj ne? Mislim, če primerjam 30 km predor z desetimi, verjetno časovno, jaz ne vem, koliko časa rabijo zaradi 30 km, ampak verjetno, če bo rabi 2-3 leta več, da so ista leta, v katerem se lahko recimo ta projekt zasnuje, začetka in za hitro zažene, tako da verjetno ne bi se toliko podaljšala dela s tem projektom in narjavistom, ki ga načrtujejo. Verjetno obratno, ker manj tunelov v apnencu, manj nepredvidljivih stvari. Nič, jaz vam se vam zahvaljujem, v imenu mojem in od Finota, da ste nas pogostili tukaj. Zelo mi je to zanimivo slišati vaša mnenja. In upamo, da bo posluh tudi nekje druge, ne? Mislim, če imajo za porabiti, ne vem, 2 milijardi, lahko ne porabijo 2 milijardi. Eno milijardo za ta projekt in drugo milijardo ne porabijo za kaj drugega. Mislim, na železnici verjetno, če je denar za uporabiti, ne se ga uporabi. Zakaj pa ga uporabiti za ne narediti nič, ne? Vsaj to, ker še vkrat v Italiji sem zdi, so bi dobro, so zelo dobro pravdi, ampak to, ker so ukradli, so znali, da naredijo, ne? Zato da, ampak vsaj je to nekaj narejenega. Zdaj upam, da tako biti projekte, ker se potem veliko vprašanja za toliko denarja, raje preusmeri denar, da dobite projekte in zažeti na novo tudi Slovenijo, ki mislim, da potrebujemo celotna. Celotna država. Hvala še enkrat vsem, pa srečno. Jaz vas bom pozdravil, ker moramo se vrniti sedaj v Trst. Naslednje. Hvala lepa. Zdaj pa je finale. Čakaj, da bomo prišli. Tukaj pred nami je še govornik, gospod Kovačič. Zase in zastopa še koga. Ker nekako do petih moramo zaključiti. Kolegi iz Italije, nasvidenje, hvala za obisk. Vaše cenjeno priimke, samo da zapišemo. Alen Kermac. Alen Kermac. Kermac. Deno. Peter, a boš ti še rad bi nekaj... Prav, kdej kolega Kovačič? Dajmo probati tole 10 minut, nekaj jaz. Vili, izvoli. Kdo bo zdaj to nesel naprej v politiko, kdo ko če zdaj s tem pridete v življenju? Na mest, zastopaš nekoga in še sebe? Ne. V dvojni funkciji si. Ne bom zdaj. Če se vsko smrti, da bi to zdaj bom sad se na vodku, da bi Zdaj se mi se vsaj še ne bi čakali. To je zelo fajn, da se vam vlasi. Iz občine dominam.
jaz sem potem jim predlagal, ko ne napisal, oni pisalo vlada. Ker vlada nas sploh ne registrira, da obstojamo. Ne oni, kot zamenci naši, se postavljajo za svoje pravice. To je. S tem kolegom, ki zdaj rešil, ki zdaj govoril, zelo modr možakar. Ja. Ta projekt je političen, skozi bolje spolitizira in naša na političen politik se ga rešila. Tehnično je že vedel, če je bilo teren, alternativno, gledano ne. Ampak za našo družbo ne veljajo nobene zakonitosti, ki so drugi. Ker tako zapasane družbe, kot je pri nas, pravno ne delujoče in neučinkovite ni. Jaz sem hotel malo spet pogledati v TŠ4, TŠ5, TŠ6 in te imeljali gledati na sedanji projekt, ki je v bistvu replika tistega, ampak v potencijalni obliki. Ne vem, kjer potencijo pa to pa še nekaj. Dosti je mnogo, jaz imam v planu zdaj pritožbo na OLAF, to mislim, da jutri lahko izkončal, ker OLAF je pokazal interes. Drugo pa je, da pa se kaže nekaj drugega. Ne. Jaz sem sklep, ki je sprejel kreditni odbor, sem zahteval sklep kot tak v formalni obliki in obrazložitev sklepa. In zdaj že 4 dni čakam na to, pa odgovora ni. Ne. Ker obrazložitev sklepa pa ne vajam, da je tako zadeva tako enostavno, kot se na televiziji predstavljali ljudstvo. So najbolj škešni pogoji in za te pogoje moramo mi tudi zvedeti, da se mora lahko na njih odzvati. Oziroma bi se morali na njih odzvati odbor za nadzor javnih financ in proračuna, ki pa dolgam še eno vseeno to zadevo organizirati. Ne. Če ne bodo meni postavili odgovor, da sem pisal na njihov predstavništvo, ker čez cesto, to je te stolpnici, mi je bar tam tele, kot informacijo javne značaje, da mi to pošli. Če ne bojo, potem bomo to zahtevali preko odbora, parlamentarnega odbora. Ne. Na en način imamo do tega prijeti, tukaj se ne smeje stvari skrivati. Jaz sem skoraj prepričan, da so tam neki pogoji, ki jih pa zdaj bojo skušali čim bolj veliko javnosti zakriti, ne. Ki so ga mogoče celo za ta posojilo neizpolnili stvari naše vlade. Vse je pozdravljeno nekaj več govoriti. Mene je Andrejaš poslal, ki je tudi mislil pregled, pa me je nazvoljeno v bolnicu pregled. Ta tekst je zelo kar pretrebil v čemu. Ja, ker bomo itak zbornik zbrali, vsak bo svoj tekst dodal. Izročil pa ne bomo tar, hvala bomo, da je prišel do tega, sestanka oziroma tega posveta. Jaz sem zaživljal nekaj nekaj, ker začeli so se zbirati oblaki. Ampak vendarle je del in dokazuje, da alternativa še ni mrtva. Da še ni mrtva, če bomo biti to rad vedeli. To pa na vsak način delajo vse, da bo je. Danes je dodatno spodbuda to, da se bojo tudi te začeli vlačati iz občine Dolina, naši zamenci in Italijani, pa zeleni. Zeleni je bil tist, ki je zelo temu kapo. S tistem bomo tudi skoordinirati zadeve. V glavnem, glas je bil tudi res mantere, ne, za vode, on je tudi imel podobne pokrive, ne, ker je tudi tako lepo videl. Tako ne, OLAF je na vrsti, da dobi eno našo vlogo, ki jo bomo pa isto obravnavati. Glede na to, kar sem pa slišal od Jazbinška, pa mislim, da je on pa za kakšne detalje uporabno oseba, da bi nam lahko sugeriral, poleg tega, kar že imamo v glavah,
za pripravljanje poslama, ne, kakšen kaj, ne, ki je koruptivnega značaja iz bazena črpanja evropskih sredstev. Da tam v orah odgovor piše, v kakšnem primeru se lahko mi potrebujemo. Ja. Tako, ne, jaz ne. Hvala lepa, kolega Kovačič. Jaz sem samo eno zaključno misel povedal, da smo strani gospoda Alena, to je, ne, je rekel, da je inženir, ne vem, ali gradbeni ali kakršen koli. Zelo dobro pripombo je dal, da mu je ta predlog, za katerega smo se pa mi, da on so v glavnini dobili, da podpremo dvotirno alternativo, da se mu zdi smiseln. To je bilo na dobra ocena, da je logično gledal in jo podprl. Ker namen današnje seje, ki se je v drugem delu razvila tudi v historijat, pa v razne druge primerjave, je bil le predstavitev dvotirne, ekonomične, logične alternative, ki bi bila v realizaciji, če bi mal prej prišla. Vsa ta leta... Ne, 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 tudi če bi vsa leta prej s takim zdravim predlogom prišli. Na pozi pa danes še vedno čas. Ja, tako je. Hvala lepa vam, kolegi.